In lepo, lepo, lepo popovdne vam želim in dobrodošli v današnji oddaji. Moje ime je Lili, pogovarjali se bomo o numerologiji, s kom pa danes? Kot ste verjetno že opozorili, vsak torek se nam pridružuje prav posebni gost in tako je tudi danes pevka Taja Damjan je danes z mano. Jaz sem ji napovedala že pred oddajo, da bom vprašala, kaj je njena skrivnost mladosti, ker je tako energična, tako mladostna, tako radostna in ustvarjalna. Preden pa se nam ona pridruži, pa bomo rekli nekaj besed o mesecu septembru. Usipajo se vprašanja o septembru, kaj se bo zgodilo, kaj se bo zgodilo, kaj, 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 kaj. Najprej, ne bo konec sveta. Izkoristite pa tale začetek oddaje vsi tisti, ki pa vas tudi podobno zelo zanima, kaj se vam obeta v devetem mesecu. Številka studija 0906363, preden se nam Taja pridruži. Lahko sprejmemo kakšen klic in pogledamo, kaj se pa nevara skriva v tem mesecu za vas. Za vse nas bo intenziven mesec, seveda da bo. Bo mesec zaključevan? Seveda da bo. Tudi celotno letošnje leto je obdobje zaključevan. Pa? Torej, veliko krat v naši glavi razmišljamo, ko nekdo reče, zdaj pa ne, obdobje konca, zaključevanje, intenzivno obdobje, to mora biti nujno nekaj slabega. Ni nujno. Mogoče vse tiste stvari, katerih se ves ta čas, mogoče zadnjih 8-9 let, nikakor ne uspete rešiti, jih spremeniti, se jih nekako oklepate, pa si ne znate pomagati, se počutite ujete, se počutite nemočne. Mogoče se bodo pa ravno te stvari spremenile in sprostile. Kaj ne bi bilo to fantastično? Torej, mesec september definitivno nam bo dal vetra, absolutno občutek pa imam, da vse eno te fame, te neke napetosti pa ne bo tako zelo grozljivo velike, kot se nam zdi. Torej, mesec september bo mesec, ki si ga bomo zapomnili, bolj ko bomo tudi mi v sami energiji sprejemanja tistega, kar nam ni všeč in spuščanja, lažje nam bo. Torej, pejte s tokom. Mesec avgust pa je tisti mesec, ko je treba biti aktiven, naj vas spomnim. V mesecu avgustu manifestiramo, v mesecu avgustu moramo biti odločni, v mesecu avgustu naj bi postavili mejo, naj bi se postavili za sebe, naj bi rekli ne, če želimo reči ne. Naj bi uravnovešali energijo, naj bi prisluhnili svoji notranjosti, naj bi postavili mejo tam, kjer je potrebno in sprejeli, če nekdo postavi mejo nam. Torej, mesec avgust je tisti, ki bo dinamičen, v katerem se je treba odločiti, v katerem se nekako pripravljamo na mesec september. Mesec september bo pa vrhunec letošnjega leta. V druge polovici oddaje, potem ko nas bo Taja po vsej verjetnosti že zapustila, pa se bomo pogovarjali o tem razlogu, zakaj je tako zelo napeto. Ena stvar je sedmica. Sedmico dobimo iz končnice 16. Druga stvar pa je devetka, ki jo dobimo iz seštevka celotnega leta in meseca septembra. Te dve števili, tisti, ki malo poznate numerologijo, veste, da si nista najbolj podobni. Sedmica je tista, ki simbolizira racionalnost, um, resnost, razmišljanje. In devetka je tista, ki simbolizira čustva, sočutje, tudi zdravljenje. Torej, včasih želimo svoje čustva racionalizirati, pa ne gre. Potem včasih tam, kjer bi mogli biti pametni, nismo, ampak kar nekako padamo na limance. Torej, kako te stvari uravnovesiti, nas bo učil mesec september, o temu kasneje, za sedaj pa. Mesec avgust je tisti mesec, ko se naj bi se mi odločali, kaj bi radi. Torej, tek preden se nam Taja danes pridruži, bom rekla takole. V mesecu avgustu se potrudite odločati in izbirati tiste stvari, ki so za vas ne samo dobre, ampak tudi pametne. In verjamem, da se veliko ponavljam in da ste podobno slišali tudi kot drugod. Verjite pa mi, da toliko vprašanj, kot jih prejemamo v mesecu septembru, jih v vseh svojih 10 letih dela kot numerologinja nisem. Naj vas ne bo strah. To bomo še enkrat podarili, preden se nam Taja pridruži. Naj vas ne bo strah. Nič tako groznega in škandaloznega se ne bo dogajalo v mesecu septembru, česar ne bi uspeli shendlati, bomo po domače rekli. In nekdo je že z nami. Dobar dan, želim. Ja, dobar dan, pa Lili. Jaz dobar dan. Jaz bi pa lahko prosila, če te poveste, kaj bo do konč leta. Rojena 12.12.56, pa me zanima, katero sedmico sem letos. Takole, vi ste letos v osebnem letu 7, se pravi, predvsem je leto osebnostne rasti, duhovnega razvoja, se pravi, pogleda v sebe. Glede na to, da imate pa zelo močen rojstni datum, ta 22-ka, meni pove, da ste mojster gradnje. Vi niste nekdo, ki bi stvari delal na pol, niste nekdo, ki bi se hecal, niste nekdo, ki bi obljubljal samo zato, da bi, a ne. A vi ste mar se kdo obljubi zato, da zgleda lepo, potem pa a to realizira ali ne, je pa vprašanje. In ste nekdo, ki je zelo, zelo senzibilen, ko govorimo o tuji stiski. Se pravi, zelo, zelo hitro začutite, če je nekdo žalosten ali v bolečini.
Je pa z tega vidika letošnje leto lahko malo naporno za vas, ker ste tako zelo navajena pomagati drugim, da ko je treba poskrbeti za sebe, imate pa preprosto lahko tudi občutke krivde ob temu. Da je narobe, da si vzamete čas zase, da je narobe, da počivate, že samo tako. Če veste, da je nekje nekomu nekaj za pomagati ali pa nekaj za narediti, mi je kar neprijetno, če ste potem pa vi doma, pa niste kaj več naredila. In to dejansko je lekcija. Predvsem je bila to lekcija lanskega leta, ko ste bila v šestki. Leto se počite tega, kdo ste vi v svojem bistvu. Česa si vi želite, kaj vi verjamete, kaj vam je tisto, kar vam največ pomeni, kaj je vaša resnica. Ne glede na to, kaj drugi mislijo. Se pravi, čim bolj izkoristiti še do konca letošnje leto, zato da raziskujete svoje globine, svoje prepričanja, svoje miselne vzorce. Ja, kar. Tako, če nekaj vprašam, mislim, ne da bom prodaja svetovanja, ja? Da me zanima, ali pravi čas ali ne. Znotraj letošnjega leta bo oktober najboljši čas za to. September bo še zelo razmontiran, bova rekle. Mesec oktober je pa vaš... Aha, malo vas prekinja, pa vaš težko razumem, ja? Ja, razumem jaz tudi vaš zato, ker sem... Tako imam stop signal danes. Aha. In rada bi verila, naprimer, rada bi podala stanovanje in pa trenutno me zanima tudi odnosi s partnerjem, kako bo to po naprej. Okay. A lahko povem datum? Ja, seveda. 28.11. Ko govoriva prodaji stanovanja, letošnje leto, glede na to, da ste v sedemki, biti pozorna na drobni tisk, pa na pogodbo samo, na pogoje pogodbe. S komarkoli se karkoli v temu... Kako? Ja, zato sprašujem to. Aha, ja, biti pozorna, ja, malo se slabo slišiva, vem, taka hitna zveza je. Torej, biti pozorna na podrobnosti, biti pozorna na drobni tisk in na samo pogodbo, na pravne formalnosti. Je pa mesec oktober izjemno ugoden za prodajo stanovanja in za vse, ko govorimo o prodaji, o poslu, o financah, je mesec oktober tisti, ki bo za vas ugoden. Ko govoriva pa o odnosu s partnerjem, ste pa vi v obdobju osebnostne rasti, duhovne rasti in takrat se malo odmaknemo. In včasih začnemo tudi bolj racionalno gledati na stvari namesto s srčkom. In dejansko običajno so težave v partnerstvu v takem obdobju, kjer se partner lahko počuti odrinjenega, ker bi vseeno vam prija malo več časa za sebe, vam prijajo neke malo drugačne stvari, bolj z vami povezane, on se pa mogoče počuti zapostavljenega. Tukaj je pač potrebna ta komunikacija, da mu poveste, srček, jaz te vam ful rada, samo danes bi si vzela pa popovdne za sebe. Zdaj, naslednje leto... Vidva se vsake tog časa, zato ko si nisva blizu, zato ne sprašujem pač, kako bo to potekalo naprej, kako to funkcionira. Zdaj, on je v osebnem letu 3. Jaz bi tako rekla, zelo, zelo naporna kombinacija je. On je v obdobju notranjega otroka, kar pomeni, da lahko tudi malo bolj čustveno odreagira, kot bi sicer, mogoče si tudi malo bolj k srcu zame, bolj hitreje stvari dojema kot osebni napad, kot bi sicer. Kar lahko to dojema tudi vaš odmik. Se pravi, vi kam mogoče nič povezanega z njim, seveda, ne? Potrebujete čas za sebe, pa mogoče on ne dobiva več toliko pozornosti, kot jo je lansko leto, si to razlaga po svoje. Po novem letu gre on v 4 in vi v 8 in sta v zelo skladnih obdobjih. Se pravi, te stvari, ki se zdaj mogoče kažejo kot malo, deva čisto po domače reči razmontirane, bodo se potem umirile v naslednjem letu. Gre dejansko za obdobje, ko ste tudi vi malo bolj posvečate sebi kot sicer, kar je prav, ne, kar je pravilno, njemu se pa hitro zdijo kakšne stvari, kot da je napad na njega, zato ker je v trojki. In to bo popustilo in bo bolje. Tako da, čez polovico leta smo jaz verjamem, da kaj veliko hujšega ne bi smel biti, pa potrpežljivo z ene in z druge strani. To je stvar odnosa. Ne? Tudi preko tega se učimo. Ampak kot rečeno, po novem letu se bo energija umirila tako pri vas kot pri njemu in v izjemno, izjemno skladnih obdobjih bosta. 4 je tista, ki je pridna in je mrljiva in je umirjena, 8 pa tudi. To se pravi, da moje leto bo boljše naslednjo kakor to. Sigurno. Letošnje leto pač, ravno taka kombinacija je enega in drugega, da se ravno ne sklade in takrat tudi je zapričakova, da pride do trenj v partnerstvih. In tudi to je neke vrste lekcije in preizkušnja, koliko je samo partnerstvo trdno. Vse, če nam je skozi lepo,
pa veste, tudi ne moramo videti, koliko je res sam odnos trden ali pa ni. Ne? Tako da včasih rabimo tudi take stvari. Tako da bo po novem letu boste videli. Želim vam vse lepo. Hvala enako, gospa, tudi vam. In lep preostanek leta vam želim, pa čim boljšo prodajo, pa potem čim bolj lep odnos. Tako bolj usklajen in umirjen še naprej. Dobro, bomo sem na pozniki. Hvala lepa, gospa, lepo popovdne še naprej. Hvala za vaš klic. Hvala. Hvala, na svidenje, srečno. Torej, drage moje, izkoristite te minute, preden se mi danes pridruži ta Damjan, taka navihana punca, boste videli. Pogovarjamo se o mesecu septembru. Številka studija 090-6363. Sigurno lahko še kakšen klic sprejmemo, če vas zanima, kaj ta mesec prinaša vam. Povodu pa smo rekli, zelo pomembno je, da se ga ne bojimo. Torej, sam mesec ni noben bav, tako obdobje v življenju pridejo pa grejo. Je pa res, da je izjemno intenziven že z tega vidika, da smo v karmičnem letu. Se pravi, v letošnjem septembru lahko pričakujemo tudi zaključek karmičnih stvari. Kamor pašijo tudi karmični odnosi, kamor pašijo tudi vse te zadeve, katere se preko kar nekaj preteklih življenj učimo. Spravi, če imamo določene izzive v partnerstvu, na področju poštenosti, iskrenosti, predanosti, prilaganja odgovornosti na druge in tako naprej, marsikaj se v karmi lahko skriva, je v bistvu to dobra novica. Res je sicer, da znajo biti izzivi težji v mesecu septembru, ampak, če za voljo tega prekinemo nek začaran krog, v katerega smo bili ujeti, ne samo to, ampak tudi v prejšnjih življenjih, ker nismo znali ravnati bolje, potem bi se rekel, da je to kar fantastična taka novica. Jaz upam, da še preden se september pričnem, bomo svoje misli naravnali na pozitivo in ga bomo pričakali z odprtimi rokami, kajti vse bolj imamo občutek, da bolj ko se bližamo temu septembru, bolj se obnašamo, kot da gremo k zdravniku ali nekam, kjer nam je sila neprijetno. Torej, tale naš september, ki si ga bomo zapomnili, prinesel bo zelo, zelo močne pretrese, premike, spremembe, definitivno, predvsem v naši notranjosti. Torej, predvsem prisluhnite sami sebi, tudi že proti koncu meseca avgusta. Katere stvari v vaši notranjosti se krhajo, katere stvari vam niso več tako zelo pomembne, kot so bile včasih, katere stvari vam danes več ne nudijo takega občutka varnosti, kot so ga včasih. Torej, vse to so pokazatelji, na katerih področjih, v katerih odnosih, kateri miselni vzorci, katere navade, katere stvari se bodo na nek način, ne bomo rekli, rušili, ampak bomo raje rekli, prestrukturirali. Torej, katere zadeve bomo na novo postavljali v mesecu septembru, lahko nekako že začutimo sedaj. Samo od nas pa je odvisno, kako se bomo teh stvari lotili. Če vzamemo prispodobo metulja, ko gledamo gosenico, ko pride metul ven iz te gosenice, vsi se spomnimo vredno mejla, ki je krožil pred leti. Ko gre ven, je to lahko zelo boleče, zelo naporno. In če mu mi pomagamo, če smo biti človečki, pa to vidimo, pa si bi se v bogi metuljček ne more ven z gosenice, dajmo mu iz tega kokona ven pomagati in ga potegnemo ven. Njegova krila potem niso prekrvavljena in ne more leteti. Torej, dejansko potrebuje to bolečino, ta napor, da ko prihaja ven iz kokona, se prekrvavijo krila. Podobno je v življenju. Če ne gremo čez ta proces, potem nismo tak metulj. In če uporabimo še eno prispodobo, vsi bomo prišli slej kot prej ven iz tega kokona. Če ne v tem življenju, pa v naslednjem, če gremo zelo, zelo v ekstrem. Kakšen metulj boste? Boste takšen metulj, ki je lep in leti okoli, ko je svetlo, ko je dan, ko je lepo? Ali boste takšen metulj, ki bo še vedno ostal v nekih temačnih energijah in bo letel okrog samo po noči? Ogromna simbolika je v vprašanju, boste metulj ali boste vešča? Ali bomo ostali, se pravi, v energiji strahu, v energiji dvoma? Nadaljevali bomo s tem le kasneje. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, gospa, se slišiva? Dobar dan. Kar z besedo na plan. Jaz bi pa vprašala za partnerstvo za letošnjo leto, pa bi vprašala za če nama bo uspelo s partnerjev glede hiše. Aha, okay. To, ko smo si zadala. Dobro, rojstni datum vaš pod partnerje bi prosila? 5. Rojstni datum od partnera, pa dajte mi prosim po telefonu poslušati, ne po televiziji, ker je po televiziji majhen časovni zamik.
1.3.59. Aha. Pa 23. Ja. Narobe. Dobro. 15.12. Uh-huh. 65. Dobro. Lejte, prvi, tretji ste vi verjetno, a ne? Ja. Ja, vi ste letos v osebnem letu 4. Zdaj, ko govoriva o partnerstvu, vi ste v takem resnem obdobju, ko se stvari bolj počasi premikajo kot ne naprej. Se pravi v obdobju sidranja, grajenja, korenin. Zato po vsej verjetnosti se vam določene stvari malo vlečejo in to število 4 v prvi vrsti prinaša tudi določene izzive povezane s preteklostjo in čustva povezana s strahom. Se pravi, če je kakršnokoli občutek nesigurnosti, nelagodja, da nimate občutka varnosti, sploh znotraj odnosa, se bo to toliko bolj poznalo ali pa občutilo, ne glede na to, ali je za to potreba ali ne. Gospod je pa v osebnem letu 9, se pravi pa zaključuje 9-letni cikl in mu tudi energija posledično seveda se bolj počasi premika. Torej tudi tiste stvari, ki bi si jih on želel narediti, se zdi, da nekako bremzajo. S komerkoli se pogovarjam, ko je v letu 9, vsi se strinjajo, da je občutek, kot da imajo kamne na nogah. In verjetno podobno se dogaja tudi z vašim gospodom in z vami. Se pravi, oba dva sta v obdobju, ki je izjemno počasno. Ko zdaj gledava odnos, definitivno, ko govorimo o odnosu, se pa lahko zdi, da se stvari premikajo prepočasi. Torej, v naslednjem letu greste vi v petko, bo energija veliko bolj lahkotna, veliko bolj hitra. On gre v enko, zelo podobna energija, tudi hitrejša energija, novi začetki, nove stvari. Dejansko v letošnjem letu oba gradita. Vi gradite novo prihodnost, on pa preko spuščanja preteklosti gradi novo prihodnost, pa na tak način. Prav samo leto, da poenostaviva, je za oba dva zelo, zelo počasno in občutek je lahko, da se tudi odnos nikamor ne premakne. Torej, podobno kot gospe, ki je prej poklicala, v naslednjem letu, ko se bo energija premakala naprej, bodo tudi te stvari stekle hitreje naprej in verjamem, da vsak dvom v tem trenutku je odveč. Ko pa govoriva o prodaji hiše, če ste vi lastnica, je v redu obdobje. Če je on lastnik, pa če se vama ne mudi, bi jaz rekla, da bi bilo bolje, da se proda v naslednjem letu. Mislim, da nam je gospa ušla, ker je ne slišim več. Torej, za vas bo zelo, zelo ugoden tudi mesec december letos. Biti pozorna na vse tiste predloge in dogovarjanja, ko govorimo o prodajanju hiše v mesecu decembru. Za njega bo pa celotno naslednje leto izjemno ugodno. Tako da, če se vama s prodajo ne mudi, bi jaz rekla, da bolje bi bilo počakati do naslednjega leta. Upam, da vam je odgovor prišel, ki je prav. Žal mi je, da smo imeli slabo zvezo. Hvala lepa za vaš klic in lepo popoldne še naprej. Mi se pogovarjamo o mesecu septembru in napovedala sem že, danes bom imela prav posebno družbo, ta je Damjan danes z nami. Mi pa pogledamo za vse tiste, ki boste imeli posebno vprašanje, medtem ko bomo mi klepetali, kako jih lahko pošljete kar preko SMS sporočila. Se tudi vi sprašujete, kaj vam razkrivajo karte? Se počutite osamljeni? Sta prava za skupaj? Kdaj se boste poročila? Kakšna bo prihodnost vaših otrok? Se bodo uresničile vaše skrite želje? Svetovalci na 6116 odgovorijo na vsa vaša vprašanja, pa naj bo to na področju ljubezni, partnerstva, družine, financ, službe ali vašega počutja. Pošljite SMS karte na 6116. In dobrodošli nazaj, zdaj pa je z mano že ta je Damjan. Poznamo jo kot pevko, poznamo jo kot radijsko voditeljico, poznamo jo kot misico, poznamo jo pa tudi kot mamico in ženo. In jaz sem tako rekla, da bom zatežila, kaj je njena skrivnost mladosti, pa to bomo malo kasneje. Taja, živjo, dobrodošla. Zdravo. Lepo, da si danes z nami. Ja, z veseljem sem se odzvala tvojem povabilu. Sem vesela, da si tukaj. Mi, da sva tvojo numerologijo že delali nekaj časa nazaj. Ja, res je. V bistvu sva jo delali, preden sem se poročila, tako da sva jo naredile na ime in priimek, ki sta bila od rojstva. Pa mislim, da si mi kar pomagala, no? Je super, ja. Hvala. Že takrat vahne guncele, tako da danes po mojem ne bo nič drugač. Ja, spremenila si nisi nič vsa ta leta. Kaj je tvoja skrivnost? V osnovi to, da si star toliko, kako raz, se počutiš. Razen tega, da si ful zaljubljena in tako naprej. Ja, to sem zelo. In moža in v štirkico, ker je to nekaj največje,
pač najlepšega, kar se mi je zgodilo v življenju. Pa poleg vseh, kaj ne rečem, sponov in pajcev, ki so se mi dogajali, je res tako, da jaz grem skozi življenje tako. Želimo si vsi marsikaj, ne? Mm-hmm. In prav je tako. Jaz mm-hmm. pravim, da je to pravilno in vsak si mora vedno postaviti visoke cilje. In potem pot do njih je seveda težka, lahka, dolga, kratka, kakorkoli. Mm-hmm. Ampak vsakeč, ko si bliže nekemu cilju, dosegaš tudi druge cilje. In jaz sem se vedno odzvala vsem možnim projektom, recimo temu tako, ki sem jih imela v življenju. In vsakega sem šla tako s srcem, s tem, da sem verjela, da to lahko naredim. Tudi, če sem da prvič, če nisem čist nič vedela o zadevi, sem se prepričala, da je to nekaj, kar lahko tudi jaz speljem, ker če lahko Lili, lahko tudi staja. Ampak okay, tukaj zdaj pri numerologiji ne bi bilo tako najbrž, ne? Ja, ampak vse, kar sem se po sama lotila. Kaj je bilo pa najbolj tako nenavadno doživitev, v katero si se podala? Tako da nam daš malo za občutek. Čerički. Ne vem, zdaj, kakor za koga, ne? Za nekoga je že to, da stopi pred množico v... Ljudi izziv, definitivno, ja. Recimo, že to, da stopiš pred množico v spodnem perilu. Če govorimo o lepotnih tekmovanjih ali pa pač modnih pistah. Za nekoga je to, da stopiš pred radijski mikrofon, nekaj posebnega. Men osebno je čist vsaka ta zadeva, ki sem se odlotila. Vsak projekt, vsak trenutek, kjer sem bila, mi je bil nekaj posebnega in v tistem trenutku sem ga doživljala kot nekaj najbolj nenavadnega, ampak sem uživala v tem. Ne. Super. Ne. Ne vem, v bistvu, kako bi tremo čutila. Imam pa izkušnje s tem, da recimo, ko sem imela nastop glasbeni, da pozabim besedilo. Kar tako, iz lepega. Pojem in kar naenkrat črno in pesem, ki sem jo prej pela, ne vem kolikrat že, ki jo znam srednoči, kadarkoli sem pozabila besedila. Recimo, to pa je bilo tist trenutek, ki tako obnemiš, še dobro, da je muzika, ne, v zadju, ampak pač tist trenutek moraš rešiti, ne, in ti začneš razmišljati in to je narobe. Aha. In pač potem, včasih sem zapela malo po svoje, včasih nisem, ne vem. Sveka, ravno kar sem se odločila, tole pesem bomo danes izvedli. Zadnjo tretjino instrumentalno, ja, ker tako, vi pojte, da tako vidim, je zgledal, ja, recimo mikrofon sem že obrnila v publiko. Enkrat sem koreografijo naredila. Ja, super. Enkrat je CD iz podlago, ki je bila pač instrumental, preskakoval in mi je rekel tam menedžer, če imam novo, pač če sem naredila remix, ker se je tako dobro slišal, kaj dela ding, ding, ding. To so vse taki posebni doživljaji, ne. Ampak dodajo neko posebno noto. Ja, to so super izkušnje. Ne bi jih zamenjala za nič na svetu in vesela sem, da sem se lotila čisto vsega, česar sem se. Super. Mogoče še malo premalo. Res. Ja. Torej, kje potem mogoče bi te lahko na kakšnih razburljivih dogodivščinah še sledili, že imaš kaj v mislih? Tako obetajoče je tole zdaj bilo slišati, če smo iskreni. Ja. Ne vem, jaz bom rekla tako, da odprta sem za marsikaj, želim si marsikaj, verjamem, da tudi če bom marsikaj počela. Absolutno. Ja, sam trenutno sem pa malo bolj umirjena tako. Všeč mi je ta čas, ki ga imam hčerko, pa z možem, ki smo malo več skupaj bili zdajle. Pa stara je 2 leti in to, meni se zdi, da je to najlepše obdobje. Pač ne vem, ne morem reči, ker pač je to edina punčka, ki jo imam, ampak je lepo in je nekaj posebnega in se mi zdi, da je to zdaj trenutno najboljša pot, na kateri sem. In vse, kar pa zraven pride, poslovno, kot kariera, je pa sam super, če lahko še malo tukaj, pa tukaj, pa tukaj. In dejansko to je zelo, zelo skladu z osebnim letom tvojim letos. A ja? Se pravi, letos si ti v šestici. To pomeni, da večina tvoje energije gre domu, družini, srčku, ljubezni, tem stvarim, ki so v tvojem srčku najpomembnejše. Je pa tudi obdobje poslovne ali pa poklicne, da rečem, ambicioznosti. Se pravi, določene ideje bodo mogoče prišle mimo, ampak bolj kot ne v obliki semena, da rečeva. Se pravi, to bo sklilo nekje v obdobju 2 let. Se pravi, šestka je tisto obdobje, ko smo zaljubljeni, ko smo radi doma, ko radi kuhamo, lahko govorimo o družini in otročkih, smo radi skupaj, tako da dejansko si čist lepo usklajena s svojimi ciframi, ker seveda nisem dvomila, ne?
Zdaj pa, jaz sem sabo prinesla tvoje številke, veš, kljub temu, da smo jih že računali, pa ti to že veliko veš. Ampak po mojem gledalcem zanimivo slišati, v številu zrelosti imaš mojstrsko število 11.9. Se pravi, intuicija ti dela na polno. In to ti je, tako kot si prej tako lepo opisala, vsaka stvar, ki je, se jo lotevaš na polno. Se pravi, ti ne delaš stvari na polno, ne delaš tako sem z enim mezinčkom, bom probala. Ampak dejansko greš ti cela v zadeve in si zelo predana temu in tudi zelo odprta. Si pa tudi zelo odprta stiski in senzibilnosti drugim ljudem. Kot da tukaj se pa pol to naučiti, kje postaviti imajo, da te ljudje ne izkoriščajo, da ljudje mogoče se ljubi se, a, tle pa taka. Okay, ja, mlada pa nešna, pa bomo kar mi malo pokomandirali, se pravi, kje zdi tukaj imajo postaviti. E, mogoče to potem s časom, če ne drugega, za intuicijo je res tako, včasih kar čutim, da nekaj bo, pa potem je. Ali pa da je nekaj zelo dobro zame in se potem res tudi izkaže tako. Tisto občutek, ne vem, ki ga kar čutiš. Čeprav si včasih rečem, ne no. In potem, ko se zgodi tako, o, jaz sem čarovenca, mislim tako, z dobrim ne, smislom. Kar se pa tiče tega, da jaz zelo hitro verjamem ljudem. To je res. Veš zakaj, zdaj ti bom jaz razložila. No, daj. Zato, ker imaš ti, ko gledam tvoje število, veš, nobena tvoje število ne simbolizira nekoga, ki bi sploh razumel pokvarjenost in preračunljivost. In zato ljudem zaupaš, da so dobri. Ja, zame je vsak osnovi dober. Ja. Se je. Samo namen ni nujno vedno iskren. Ja, to res je. Tako, ne? Pač ne, nočemo nikoga zdaj okarakterizirati, da je slab, ampak izjemno čista si ti po duši in potem zaradi tega tudi se druge tako dojemaš. Ne? Se jaz, duša kot duša je v redu, ampak namen ljudi včasih je pa tudi malo preračunljiv. Ja, imam tudi te izkušnje že. Ampak mogoče zaradi tega nimam toliko velike prijateljc. Ampak tiste, ki pa so? So pa res ta prave, ja. Ker konc koncev prijateljca ni nekdo, ki lahko poveš pol stvari, pol pa ne. Ne, to definitivno. In, ja, tudi če te nekdo, če nekdo hoče biti prijatelj s tabo, sem zaradi tega, da bo, ne vem, potem lahko, ne vem kaj, ne. Izkoristil tako, to, da sva pa frendice, ne. Recimo, jaz se teh ljudi potem začnem slej kaj prej izogibati in nimam časa več za njih. In na koncu pristanem doma z svojo družino in vidim, da je točno to, kar iščem, mislim, kar bi lahko iskala tudi druge, da to pa imam doma. In v vsakem trenutku, kadar sem na vrhuncu svoje, ne vem, karijere, ne vem, kako ne se izrazim, da ne bo čuden slišati, na vrhuncu tega, kar si želim, ali pa takrat, kar mi je res najtežje. In to je tisto, kar meni pomeni. In to se skriva v tvojem številu življenjske poti 6. Prav tisti, ki že malo do časa sledite, a ne, numerologija število življenjske poti je sešteva krojstnega datuma in nam pove, kaj ne bi bila naša življenjska pot, ne boš verjela. In potem tiste naše močne plati in strani. In pri tebi kot šestka, to pomeni ravno družina, tebi je to prva vrlina in tudi zelo si zaščitniška do tistih ljudi, ki jih pa ti dojemaš kot tvoje dobre prijatelje, tisti ljudi, ki so ti posebni, pa nikoli ne obsojaš. Nisi nekdo, ki bi rekel, aha, ti pa zdaj nisi moja prijateljica, kaj ne vem, si se postrigla ali karkoli tazga. Se pravi, sprejemaš ljudi take, kot so, oziroma trudiš se tega. In dejansko tudi ta, ne, šestka dejansko doživlja vse kot dobre. In šestice imate za sabo in na 2-3 leta izjemno težkega procesiranja notranjega, ravno tega, kdo mi je prijatelj, kdo mi ni prijatelj, kako postaviti mojo, kje postaviti mojo, zakaj postaviti mojo. Pa ali postavite mojo, pa je kar vam skoraj da bolj hudo, ko oni vsebi na drugi strani. Tako da ja. Ja, tako, ker potem vidiš, da na koncu, ne vem, druge cel kup prijatelj, pa so skozi skupaj, pa hodijo ven, pa karkoli že počnejo. Ti pa imaš tiste, ne vem, sem nekaj rekla dve, ki konc koncev imate vsaka svojo družino, službo, nimate časa niti, da bi se dobile, ampak si rečeš, je pa vsem to, ne? Točno veš, da ti dve. Kljub temu, da v tistem trenutku, ko vse ostale vidiš, da so tam, pa da se imajo ful dobro, si rečeš, jo, jaz bi tudi, pa si rečeš, vse nič ne pogrešam, vse mi ne manjka to. Ne vem. Ja, no, jaz bom tako rekla. Tudi, ko gledam tvoje števila, izjemno zanesljiva osebo si. Za tiste ljudi, ki jih imaš ti rada, tudi v vodo pa v ogenj, če je treba. Ne? In zdaj, če bi tudi tiste prijateljstva, ki so kvalitetna prijateljstva in globoka prijateljstva. Zdaj, to, ko pa tako gledamo, ne pa nekdo zunaj žura, ni nujno, da je tukaj zadnje prijateljstvo. Lahko je samo tudi neko bežno poznanstvo. Točno to. Pa dejstvo je, da s tebi prijateljcami, če bi bilo karkoli narobe, ne, boh ne, daj.
Ste pa tam ena za drugo, ne glede na druge obveznosti, na druge stvari. Se pravi, če bi te poklicali eno ob dveh ponoči, pa bi bilo zelo hudo, bi si tu vzela čas za njo. Medtem ko tisti ljudje, ki jih večinoma veže samo žuranje, ni nujno, da bi bili toliko predani. Ja, pa se jaz zdaj nisem za žuranje tako pokaj. Ne, se. Ampak zame žuranje že ob devetih zvečer biti zunaj sploh. Ja, vi imate dve let staro hčerkico, ja, razumem. To sem mislim. Čeprav verjetno ona bi bila pa z veseljem ob devetih zvečer zunaj, če bi postili. Ja, po moje. Ja, ker to je najbolj zanimivo je, če gre kdaj van in je tema in potem pride notor in govori še, preden zaspi, ves čas govori, kako je bilo zunaj, nočka, neki zunaj, strah, ampak je taj, da se spomen. Tako da je zelo veliko stvari se je vtisnil v spomin, je to tako lepo doživljati, ko vidiš, kako to otroci v bistvu sprejemajo, pa kako so nedolžni, pa kako je v bistvu za njih svet nepokvarjen pa lep. In v bistvu to je tisto, kar je po meni najbolj pomembno, da to ona čim dlje ohranja. No, pa ti si to ohranila do dan danes. Ja, svet je res nepokvarjen. Ja, ne, jaz sem taka, da se trudim držati stran od negativnosti, od ljudi, ki jih ne začutam. Ne znam se pretvarjati, pa zelo rada povem tisto, kar mislim. Ja, to pa dan danes včasih ni najbolj zaželjeno. Ja, ne, ni toliko. Ampak jaz še vsem to počnem. Tako da, tukaj si pa jaz ne morem pomagati, no? Preka smo omenili število zrelosti 11-2, to vse paše v to mojstrsko število. Dejansko to je eno izmed najbolj napornih mojstrskih števil. Mojstrske števile vedno sabo prinesejo tudi izzive. Slišati je tako fajn, ne, mojster, ampak dejansko pomeni, da življenje te gre zelo v ekstreme. Zapravo, lahko gre zelo levo, zelo desno, lahko je zelo aktivno, pa ali kar nekrat zelo pasivno. In tudi od tebe se pa pričakuje, da te stvari nekako zbalansiraš. Ne. Dejansko pa 11-2 simbolizira nekoga, ki izjemno ceni to čistost. In bolj, ko ohranja to svojo intuicijo čisto, bolj je notranje močen. Je pa res, da taki ljudje potem, meni enkrat pričasem, meni gospod tako dobro rekla, največje lučke privabljajo največje vešče. Ja. Se pravi, imaš ti dokrog sebe, bo tudi kakšne take izkušnje ne tako zelo prijetne, ampak če za vse to vseeno ohranjaš to, ta nek smisel in tudi druge navdihuješ pol naprej, tudi to se je potrebno zavedati, da sem tudi s tem tvojim samim pristopom, samim nastopom, samo milost. Ona je taka mila punca, taka navihana, pa izjemno mila punca, ko jo spoznate. Mimo grede, če bi jo radi poklicali, nekaj povedali, nekaj vprašali, vabili in da se nama pridružite, 0906363 številka studija, bomo vesele kakšnega klica, bomo pokramljali. Je navdih drugim, ko te nekdo pogleda, pa se reče, aha, ni samo lep obraz, pa tako, ampak je tudi neka esencanja in tudi tisto, kar je te pomembno. Ja, samo morajo biti ljudje, ki si da vzamejo čas, da spoznajo. Mislim, da me spoznajo, če govorijo o meni. Ja. Zaradi tega, kar sem že res veliko krat sem slišala, da delujem hladna, nedostopna ali pa kaj podobnega. In mogoče res, da v neki množici, kjer je veliko ljudi, pa je veliko glasnih, pa tako, jaz ne bom izstopala, ker pač tega ne želim. In to meni ni bil nikoli interes, da pač recimo v polnem prostoru, kjer so vsi smejo, da je moj smeh najglasnejši, to nisem jaz. Noben ga ne obsojam, hvala Bogu, če je kdo tak, ampak jaz pač nisem taka, jaz sem bolj tiha in se bom držala za sebe. Če kdo prije do mene, se bom odprla, bolj ko se bo odprl človek do mene. In to je ta 11-2, dejansko ta dvojka v ozadju. Ima tudi določene stvari, v katerih si bolj srbežljiva kot druga, pa bolj zadržana, pa definitivno nimaš potrebe potem, jaz sem zdaj tukaj, klanjajte se mi. Ne, jaz sem zelo rada. A ste videli, koliko sem lepa? In potem ljudje to pričakujejo in potem so presenečeni in verjetno si to, neko zadržanost in jaz bi temu celo rekla, spoštljivo vedenje glede na okolico, ne, razlagajo lahko pa kot hladnost. Najbrž, da je to res to. Ja, si tiha in si zadržana, pač ne prideš tja in se ne skupi. Se potem, ko me spoznajo, veš, mar si kdaj kdo reče, joj, sem ti bi pa lahko včasih kaj zase zadržala. Pa ne, jaz spoh nisem zlobna, ampak jaz dejansko povem stvari, kot jih vidim. Zame je kozarec tukaj in je poln in to je to. In ne bom rekla, sej, v bistvu pa res paše. Karkoli že, ne morem se niti spomen, zdaj, karkoli govorim je kar nekaj. Ampak, ne vem, če me bo prijateljica vprašala, da povej mi, a mi paše ta frizura in bom rekla, lej, tista prej ti je bolj, ampak, ok, ti si se odločila. Ja, jaz sem tako rekla, če te nekdo vpraša za mnenje, potem da mnenje tudi sprejme. Če pa nekdo želi, ne,
Ker sem podobna in tudi velika rečem. Če želiš moje mnenje, to je moje mnenje. Če pa hočeš, da te pohvalim, pa pa če reč, ej, nova frizura imamo, ni fajn. Ja, ja, že vnaprej me. Ja, pač povej, ne. Ja. Ker tudi jaz, če vprašam za mnenje, sem hvaležna. Tudi, če dobim slabo mnenje ali pa nekaj konstruktivno kritiko. Ne? Ali pa recimo, da imaš prostor, kjer se ljudje pogovarjajo in vsak izraža neke svoje mnenje, pa vidiš, da v bistvu nobene upa čez tisto mejo, kjer bi rekel, da ni več diplomatski odgovor. Ali tako ti pričakovan z druge strane. Recimo. Ja. No, jaz v tem primeru povem, kar si mislim. In to je tisto, ki včasih pol ljudje rečejo, ti res, daj ne vsega povedati. Ampak jaz ne vidim smisla v tem. Potem se pač ne rabim niti družiti z ljudmi in se pogovarjati, če ne smem tega povedati. Jaz ja, rada pač povem, nekaj. Rada sem slišana, pa rada tudi poslušam, a ne? Ker se mi zdi itak, zdaj preveč govorim, ampak če drugač, sem bolj tih, pa bolj poslušam. Tako da bom zdaj tih. Ni treba. Ne, ampak ja, razumem, kaj hočeš povedati, 11.9. Zdaj se bo očitno zelo vračala k temu številu, zelo simbolizira ti, kot oseba, kot no. Ena. Ja, sklanjam, gospa. Dvojka je pa tista, ki zelo pošteva tudi druge. Na končni fazi, kolikrat tudi starši, pa okolica, pa samo življenje na koncu dneva vodi. So tudi sporočila drugih ljudi pomembno gledale in tako kot jih ti daješ, jih tudi sprejemaš. In zdaj pač vsak pri sebi ne bi bil dovolj zrel za to, počasih ja. Nismo. Je pa dejstvo, da osebe, ki imajo to mojstrsko število, jih ne zanimajo plitki odnosi. Se pravi, kljub temu, da si izjemno lepa in ženstvena, nisi pa barbika. Se pravi, ne boš pa zdaj, lepa sem. Mlada sem, tudi neumna sem. Ne, v ta stereotipa ne pašeš. Dobar dan, nekdo je z nami, pozdravljeni. Pozdravljeni, jaz sem rojena 20. december 60, pa me zanima, kaj me čaka v septembru. Aha, sam sekundico. V prvo mesecu septembru, a ne? Vi ste v, vi ste v letu 5, se pravi, ogromno sprememb. Nihanja, biti pripravljena na to, da vse tiste stvari, za katere ste mogoče še dočiri verjela, da so v kamen zapisane, niso toliko zelo v kamen zapisane. Ko gledam vaš rojstni datum, tudi vi imate veliko dvojke, predvsem poslušati sebe, pa opazovati sebe, v katerih odnosih se mogoče počutite, predvsem tudi zdaj le še v avgustu, malo ujeta ali pa neslišana. Se pravi, kje imate mogoče občutek, da se vas ne upošteva, ne razume, kje se mogoče počutite tudi omejeno. Te stvari se bodo toliko bolj čustveno izražale v mesecu septembru. Bo pa sam mesec september prinesel ogromno nihanja. Celotne letošnje leto tudi samo po sebi je tako, da je veliko negotovosti. Kakšne stvari vas recimo lahko začnejo izjemno zanimati, pa potem vas malo popustijo. Kadarkoli smo v osebnem letu 5, je sam občutek takšen, kot morski val, ko pride, pa čisto noter pademo, pa nas nekam ponese in potem se razblini. Tako da, za kakšne večje ali pa tehnične življenjske odločitve letošnje leto ni najbolj naklonjeno. Greste pa v leto 6, ki vam bo postreglo z izzivi lekcij ljubezni do sebe. Se pravi, tako kot smo danes že govorili, kako reči ne, kako se postaviti za sebe, kako dejansko tudi sebe pozicionirate v odnosu z drugimi. In te stvari se bodo pričele že znotraj meseca septembra. Po eni strani bodo stvari mogoče dajale občutek negotovosti in nesigurnosti, po drugi strani boste pa tudi vi sama potrebovala malo več svobode, sama energija bo malo bolj spontana, je pa verjetno, da si boste stvari jemali k srcu bolj, kot bi si jih sicer v mesecu septembru in potem v mesecu oktobru. Se bo sama energija meseca septembra se bo v vašem primeru malo prevesila še v oktober. Najbolj pomembno pa je to, da se zavedate, da ogromno stvari se bo osvobodilo na tak ali drugačen način. Ali to določena čustva, določena razočaranja ali pa tudi kakšne želje, na katere ste malo pozabila v zadnjem času. Tako da september predvsem prinaša spremembe, občutek svobode pa spontanosti. Če nekaj res čutite, pa pejte za tem. Je pa izjemno pomembno, da življenjskih odločitev, takih daljnosežnih življenjskih odločitev, če se le da, ne sprejemate v mesecu septembru, ker bo samo občutek, a veste, kamači mladiček, kaj 3 minute tukaj, pa je zelo zanimiva, pa 2 minuti drugje, pa zdaj žokco lovi, pol metulja lovi, vmes gre jest, pa malo zaspi. Takšen občutek bo. Se pravi, tiste stvari, ki mi bojo zelo aktualne ali pa zanimive v začetku meseca, po vsej verjetnosti bodo zgubile svoj čar še pred koncem meseca. Tako da dovolj ti doživeti, biti čim bolj spontana, pa potem kakšne take stvari, za katere pa res treba razmisliti, kako pa kaj počakati na mesec oktober oziroma še bolje mesec november.
Kaj me pa v naslednjem letu, glede na čustveno področje, bo boljše kot letošnje leto? Ja, letos je tak občutek nesigurnosti. Kadar smo v petki, sploh ko govorimo o odnosih pa o čustvih, je lahko občutek, da so ti odnosi bolj bežni, bolj epizodni, se pravi, tudi bolj kot ne zgledajo kot avantura, ni globine. Ko smo pa v šestki, se pa stvari zelo, zelo poglabljajo. Torej, v naslednjem letu po eni strani se bo od vas pričakovalo, da se postavite za sebe, se pravi, da ste ljubeči do sebe, da rečete ne, da postavite mejo, po drugi strani se pa odnosi, v katerih ste, poglabljajo. Tako da, kjerkoli imate občutek, da niste varna znotraj odnosa v letošnjem letu, se bodo te stvari v naslednjem letu umirile. Je pa potem pred vami vprašanje, katere izmed teh odnosov boste želela obdržati, katere pa ne. Tudi to je ena izmed takih velikih lekcij v naslednjem letu. Je pa absolutno občutno bolj prijetno, da rečeva, ali pogodno leto za čustva pa za odnose v naslednjem letu, kot je letos. Teoretično, če sem nekoga v letošnjem letu spoznala, pa sem zdaj malo zbegana, kako in kaj. Je čisto normalno. Se lahko v naslednjem letu ti zadeva poglobi ali pa se samo odloči. Ja, točno tako. Ja. Letošnje leto je bolj kot ne nihamo, ne? Bolj kot ne je občutek poletne romance, da tako rečeva, v naslednjem letu se pa stvari potem zresnijo. Ampak definitivno je pa vaša izbira in vaša odločitev. Hvala lepa. Okay. Hvala lepa tudi vam, gospa. Lepa popovdne še naprej. Srečno. Srečno, nasvidenje. Pa če se dotakne v tebe in tvojega dragega, kdaj si vedela, da je to to? Ne vem, v bistvu. Takrat, ko sva se midva spoznala, sva bila tako nekako on na Marsu, jaz pa na Veneri. Sta rabila uradnega prevajalca? Ja, ne vem, kaj sva midva takrat rabila. Deluje mi, da sva rabila vse samo en drugega, ne? A, občutek včasih je na začetku takšen. Ja, tako, malo pričudam se, malo dolg čas je vse trajalo, da se je razvil. Tako kot si zdaj gospe svetovala, recimo temu, da je bilo prvih par mesecev vse tako nedoločeno. Ja, pa ne, malo. Pa tako. Ja. Potem se je pa začel razvijati v pravo smer. Videla vedno rečeva, da se je najena veza začela tako, kot se nekatere končajo. Zelo burno pa. Nekajkrat sva se malo razšla, pa tako. Nič tacga. No, potem sva se pa zelo hiter nekak našla in je bilo to takoj, tako zelo hiter sva se pa tudi, ne vem, zaročila in vse skupaj je šlo tako, kot more iti in ne vem, koliko časa nazaj zdele, slabih 14 dni, en teden dober, sva praznovala 4 leta poroke že. Oh, koliko čas leti. Ja, spoznala sva se pa pač nekje 6 let nazaj, tako hiter je šlo vse. Še vedno se ti enako učki zaljubljeno svetijo, kot takrat, ko sva mi dve gledali, kjer primek, pa kjer ime, tako da sprememba imena bi rekla, glede na tudi tega zdaj pa že je kar nekaj časa, je kaj vplivala? Jaz imam občutek, da je zelo vplivala. Ok. Tako, prej sem bila nekako ujeta v vsem stanju, v kjer sem bila, kar se tiče službe. Res omejena sem bila glede tega, kaj se mi lahko v življenju še sploh zgodi, v smislu, kot da je že vse, kar se mi je lahko zgodil, šlo mem. Mislim, kot da bi bila res stara že 90 let. Pa verjamem, da mnogi 90-letniki imajo še kakšne želje. Tako da, tako da sem bila res zelo, ne vem, pač nisem bila s pravimi ljudmi, takrat ni bilo tako. In potem, ko se je, okej, takrat sem tudi njega spoznala, pa sem dejansko prišla do tebe, na nasvet o numerologiji, spremenila sem oziroma dodala sem si še eno ime, ki ga v bistvu zdaj uporabljam kot umetniško ime. Ja, ampak tudi kot prvo ime. Ne? Dodala sem si ga takrat k priimku, pol čez en teden sva se pa poročila. In tako, nikogar ni zanimalo, kjero ime bo ona zbrala, kjer priimek bo zbrala. Vsi so jo sprašovali sam, kdaj bo poroka. Ja, meni se je šlo pa sam za ime. Ja, meni se zdi, da je takrat vse bolj pozitivno pri meni, da vidim veliko več možnosti, veliko bolj sem pozitivna. Tako, zdi se mi, da se vse da v življenju. Okej, ja, do nekaterih ciljev je res težko prideti. Ampak to ne pomeni, da so nemogoči. Ne, to ne pomeni, da so nemogoči. To samo pomeni, da se bo treba bolj potruditi, pa bolj vztrajati. Ampak tudi
to pomeni, da se boš nekaj zraven naučil, veliko se boš naučil. In vsem tem, kar sem jaz v življenju že počela, sem se toliko stvari naučila, da še bolj samozavestno lahko stopim pred vsakega pa naredim tist, kar mi reče oziroma kar si želim narediti. Tako da mislim, da mi je vse to pomagalo, da sem ratala ena zelo taka močna ženska, ki ne da čist nič na to, kaj pravijo tisti, ki nimajo ciljev in želja, ampak samo na to, kaj v osnovi misli njena družina, kar mi res veliko pomenijo. In tisti, ki so tudi nekaj dosegali v življenju. Pa ni to, ne govorim, da je doseganje v življenju samo karijera. Ne, absolutno ne. Lahko je samo družina, mislim, samo. Tisto, kar pač vsakemu posamezniku največ pomeni. In ljudje smo si različni in hvala Bogu, da je temu tako. Ja, in jaz res vsakemu, ni človeka, ki mu ne prvoščam, da bi izkusil vsaj del tega, kar sem jaz v tem smislu, da si upa slediti svojim sanjam, pa kdaj narediti nekaj, za kar so mu mogoče vsi rekli, o, a res upaš to narediti? Ampak, da to narediš in potem, kaj dokažeš sebi, pa pač tudi drugim, ampak sebi, kaj dokažeš, da jaz pa to zmorem, tudi če cel svet dvomi vame, takrat zmagaš. Res, takrat greš, si naliješ, jaz ne pijem vina, alkohola, ne vem, koliko to, karkoli že, šokolado odpreš in uživaš. Torej, jaz se spomnim, to ti lahko zdaj po tolikih letih povem, ne? Ja. Kadarkoli se dela, a je zdaj prijemek ta ali drug, ali spremeniti in tako naprej, se zelo, zelo hitro pokaže, tudi v mojem delu vidim tiste dame, ki si dodate možel prijemek in ta prijemek potem dejansko uskladi prvotna osebna števila, se pravi tista števila, ki so bile zračunane z imenem prijemka ob rojstvu, običajno tista zveza izjemno, izjemno uspešna in ljubeča. In pri vama, ki se bi zgledala, ne, tvoj datum, pa tako, ne, število duše 4 pomeni, da si bila zelo, zelo malo preveč realna, ni se skladalo številom življenjske poti, se pravi, življenjske poti kot 6, pomeni, da zelo slediš... To je ta moja ujetost, ne? Tako, tako. Ujenost. Se pravi, 6 je tista, ki sledi srcu, ki največ podarka daje na srce. Ali je to zdaj družina, ali je to zdaj dobro skuhano kosilo, ali je pa to zdaj uspešna karijera, ali pa politika, ni važno, ampak tisto, kar ti v srcu največ pomeni, na splošno je šestice to, kar sledi. In ona štirka zraven je pa, se ti to ne moreš, ne se to se ne da, pa pazi, štirka je tista pretirana previdnost, ne vem, pazi, padu boš, pazi, luža je tam zraven, se boš popacal. In potem avtomatsko seveda 6 je tista, ki bi zdaj ustvarjala, ki bi rada izkusila, ki bi rada nekaj novega. 6, če si jo predstavljava, je tako kot nosečnica in simbolizira plodno energijo, se pravi ustvarjanje nečesa, kar sedaj še ne obstaja. Pa prej pa 4 preče, jaz sem pazi otrok, ne, to še ben ni naredil, to ti ne moreš. In ta razkorak je potem počasih izjemno, izjemno težek, ideje imaš, vizijo imaš, pa je pa kar ena bremza. In običajno se potem razvije ta občutek, vse sem že vse, kar lahko dosegel. No, s poroko in potem s to spremembo ti gre pa število duše iz te 4, ki te je bremzala, v 6, ki je ista število življenjske poti in je dejansko to, kar zdaj opisuješ. Tisto, kar je v tvojem srcu za tem slediti in družina in te stvari, katere si pokazala s svojim samim življenjem, ne samo z besedo bi, da ti največ pomenil. Tako da dejansko ta sprememba, zato sem je tudi zanimala tvoje mnenje, mislim, tvoje videnje po 4 letih, ful ugodno vpliva. Prav je pa, da traja 5 let, da se do konca energije čist uskladijo. Tako da eno leto boš imela še časa opazovati, pa je pa to to. Pa je pa to to, pa jaz pa spet nekje, ne? Drug prijemek. Ne, res je sprememba. Tako čutim, da je vse, da gre veliko lažje, da si veliko več lepih stvari želim, da mi je vse veliko lepše in konc koncev, recimo, prav v mojem primeru je bila ena izmed teh stvari služba. Ker ti daje neko varnost, ker ti daje ne vem kaj. Vse ostalo sem pa še zraven počela. Ampak to je bilo pa tisto največje omejevanje. Ampak je bilo vedno, a si upaš, a si ne upaš. Kaj pa bo, če ne bo pa, če ne. In ko vidiš, da to sploh ni taka ovira, ker če si nekaj želiš, pa če imaš željo, pa če veš, kaj bi, se ne rečem, da ti rečeš, joj, zdaj pa jaz tukaj ne bi, ne vem, zdaj bom kar nekaj rekla, ne bi bila tukaj v pisarni, ampak bi bila v sosedovi pisarni, to ni isto, ne govorimo o tem. Če mi govorimo o tem, da ti slediš svojim sanjem, na nekajčem svojemu poslanstvu, greš cel tja s tem, ne, in ko ti za nekaj živiš, dihaš in ti ful pomeni čist nekaj drugega, kot če greš iz ene pisarne, na neko tlako tam skoraj, da kar to rečeva, v drugo pisarno. Ko v bistvu narediš velike spremembe. Tako.
tisto, kar sem si pa jaz želela, kjer sem strmela k moji šestki, recimo temu tako, je pa ravno to, da je tisto, kar jaz počnem s srcem in verjamem, da zelo dober, je pa čist nekaj drugega, je pa čist v drugi sferi. Je pa v bistvu, pač tako kot sva rekla, ne, da sem radijska voditeljca tudi, je pa to tisto, to vodenje, to, da jaz lahko svoj glas izrazim, povem, kar si mislim, povem, kaj si mislim in da, mislim, to te mediji, to recimo pri men, in je čist drugo. Res, kot da bi bila nov človek. Ne moreš verjeti. Take učke je dobila, da je zraven. Ja, čist drugo. Vse, kar si rečem je, zakaj nisi tega prej naredila? Če bi mene kdo vprašal na svet, za kogarkoli, ki si želi v življenju, ki ima nekaj tisto, jaz pa to bi ne čakati, res. Poiskati neko tisto malo možnost, da vsaj probaš, če že ne greš na polno. Vsaj nekaj, ne, se mi zdi, da tudi, tudi jaz recimo pri svojem delu, ki rečem, ne, sledi sebi, pa je podoben zadržek, ne, imam redno službo, imam reden prihodek. Se je noveden ni rekel, da greš jutri dati odpoved. Ja, ja. Delaj zraven, dokler nisi dovolj močen, da prideš na okus. In ponovati tak te potem samo od tebe potegne, ne. In ta tvoja šestica se znova se v navezare na to 11-2, navezuje pol naprej. In 11-2 simbolizira nekoga, ki se dobro počuti pod žarometi. Pa ne zato, ne iz egotripa. Ne, ne govorimo o temu, da bi zdaj iskala tist potrditev sebe, ampak zato, ker točno veš, da s pomočjo teh žarometov, ali je to radio, ali je to televizija, ali je to petje, karkoli že, dosegaš toliko več ljudi in tvoje sporočilo iz tvojega srca, ne, ker je čudovito, ti govoriš o srčnosti, ti govoriš o temu, da je treba slediti svojim sanjam, dosegaš toliko več ljudi. Tako da, glede na to, da število zrelosti se pri tebi šele počasi sproža v resnici in bo postajala vse močnejše, je pričakovati, da bo tudi tvoj glas vse močnejši. Čeprav ne glede na to, a zdaj govorimo o radiju, o televiziji, o pisanju, o nastopanju, o petju, o čemrkoli, tudi o plesu, karkoli tistega, kar je tebi blizu in čemer boš ti uživala, se bo vse bolj samo še krepilo. Super, to je to. Tako, jaz se podpišem. Tako jutri začnemo. Ja, zakaj pa ne. Tako da jaz verjamem, da te bomo vsi spremljali še marsikje in sem ful vesela, ker vem, da je to res nekaj takega, kar tudi tebe veseli in tebi pomeni. Ja, super mi je. Tako tudi recimo s tabo zdaj sedim kot na kavi. Edin kava nama manjka. Voda je zdrava. Voda je zdrava, ja, imaš prav. Tako da ni to tist, da bi mi recimo televizija kot medij, kamera, kot ali to mikrofon predstavljalo. Ne gre za ego, ampak gre za način. To je tist, kar jaz, meni je to kot domača soba, mislim, kot dnevna soba. Meni je to ljušten, meni je to nekaj prijetnega. In jaz res upam, da bom lahko še v nadaljevanju pač, ja, širila svoj glas ali pa govorila bolj na glas, če ne, bomo pa dali malo bolj na glas. Zdaj bova pa slišala kaj, da je bila taja preglasna. Torej, dragi gledalci, če bi tudi vi radi kaj naše goste vprašali, številka 0906363, vmes pa nehitro pogledamo, kako lahko kaj prav posebnega vprašate naše svetovalce. Spoznajte, kaj ste bili v preteklem življenju. Princesa ali čarovnica? Kralj ali tat? In kako se je vaša zgodba končala? Pošljite SMS Karma in svoje ime na 6116. Spoznajte svoja pretekla življenja. Izkušeni svetovalci bodo poiskali in prečistili vaše karmične blokade. Pošljite SMS Karma na 6116. Torej, dragi moji, danes vam jaz čudovito, tako navihano, tako kot jaz gostja Tajo. Vsi tisti, ki pa imate kakršnokoli posebno vprašanje, ali se mogoče zelo bojite meseca septembra, vas zanima, kaj konkretno se obeta vam, ali v določenem odnosu, ali v določeni situaciji, pa vas je mogoče malo sram poklicati v studio. Izkoristite naše zastonj vedeževanje, katerega ste deležni v mesecu avgustu. Vsi tisti, ki ste se vrnili iz dopusta, pa tega še niste slišali, bomo zdaj na hitro podrobno opisali. Torej, če pošljete besedo gratis, preko samo se sporočila na številko 6116, vam pogovor z našimi svetovalci podarimo v sklopu našega zastonj vedeževanja v mesecu avgustu. Torej, 5 minut pogovora dobite kot darilce, zato da tudi mi iz Kozmike vsem vam pomagamo preko tale, tegale, no, preko septembra, slovnica očitno mi ob takile družbi ne deluje najboljše.
Torej, drage moje, kakršnokoli vprašanje imate, iz katerega koli področja ali pa mogoče se želite energetske terapije, rezanje vezi in čiščenje čakr v takem času je še kako zelo priporočljivo, glede na to, da bomo čistili v mesecu septembru. Celotno letošnje leto je namenjeno čiščenju na vseh nivojih in potem zdravljenju le tega. Torej, malo prehitimo tale frdamani september, mu jaz rečem. Naši svetovalci vas že čakajo, pomagali vam bojo preko labirinta vaših vprašanj, dvomov, misli, nejasnosti in ker vas trtlamo tekom celotnega meseca, izkoristite. Torej, številka 6116, beseda, ki jo boste poslali preko SMS sporočila, je gratis. Tako si boste zagotovili zastonj vedeževanje pri naših svetovalcih. Tudi, če ne morete v tem trenutku govoriti, ker sledite nama dvema, ker smo tako zelo lušni, a ne, si lahko domenite za kasnejši termin. Torej, 6116, beseda je gratis, izkoristite. August se bo ravno kar končal. Torej, jaz sem tudi veliko pospravljala letos. Tudi si pospravljala rekla letos? Rekla si, da je leto ja. Pospravljanja. Ja, že nek let nisem pospravljala garderobne omare, pa sem kar velik, res velik dala ven. Pridno. In kolegica, ki sem mi prinesla te stvari, ker ima veliko otrok, mi je rekla, imaš ti sploh še kaj v omari? In bi se res lahko zamislila, ja, ampak imam še, ne moreš vrešiti. Ne bom zdaj naga okrog kodila. Ja, ne. Ampak zdaj imam včasih celo razlog, da res rabim kaj. Aha. Veš, kaj ženske vedno nekaj rabimo. Seveda. Ja, no. Potem, kad toliko sprazniš omaro, pol res rabiš kaj. Nekaj, ja. To je bila ena taka. Pa ja, celotno leto, jaz sem za enčet september primerjala s tem, ne. Čiščenje na vseh nivojih je, ne? Tako fizičnem, psihičnem, čustvenem. In ko čistimo, tudi doma, ko pospravljamo, ko se ven damo z omare, zgleda, kada je bomba treščila. Ampak pol enkrat, ko začnemo nazaj zlagati, pa nedoročenih stvari več nimamo. Pa tudi recimo, če smo čisti iskreni, ko smo otrok, pa nam starši izbira, kaj bomo oblačili, koliko smo veseli, ko smo se kakšnih hlačili pa pulovarja končno znebili. Se pravi, tako neko obdobje gremo, ne? Čeprav se mi zdi večer manj ljudi kar strah že tega septembra, ko vse posod dežuje in astrologi in numerologi, vsi govorimo, koliko bo intenzivno, tam to ni nujno slabo. Ne, a ne? Dejansko pucamo stvari, ne? In delamo prostor novim stvarem. Že tako oktobra bo energija taka bolj sveža, bolj osvobojena, močnejša. Je pa res, da vsi tisti, ki pa imajo tendenco bežati bolj kot ne sami pred sabo in pred stvarmi, ki jim ni všeč, tistim pa bo naporno, ja, ker pa dejansko več ne bo kam zbežati, ampak... Ker bi mogli počistiti... Sprot, nadeve, recimo, ja. No, jaz mislim, da sem kar spucala omaro. Ti si tako tudi v takem obdobju, da tudi če ne bi hotela pucati, bi pucala. To je dejansko ta šestica. To si zelo dobro rekla zdaj, točno tako je bilo. Nočem, ampak bom. Res, to je res. Krivica. Ja, ne, ja, veš, stanovanje na hitro malo pospraviti po vsak teden, tako sproti je eno, ne. To ni problem, ja, ampak ko gaš pa res v globine. Ja. Omaro, ki imaš pa noter stvari stare 15 let, pa no, vmej sem bila noseča in okej, jaz sem vedno nosila majhno številko, zdaj mi pa ne... Ja, okej, recimo, da je še prav, ampak mi pa ni tako fajn jo nositi, imam pa rajš malo večje. Veš? Malo večje, zelo malo večje, izjemno drobce na punca, tako da zelo malo večje ja. Številke. Mislim, se naj lahko primerjajo tam, ne? Ja, no. Ne, sam je fino to narediti, res. Ja. Dobro občutek je. Sicer je vmes, takrat, ko si rekla, kaj bomba, ko imaš vse zloženo zunaj, si rečeš, pa kaj sem se jaz šla to, ker se mi ne da nazaj zlagati. Ja. Tisto vmes trenutek, ko si tako misliš, joj, ne, tega je vsega preveč, čeprav se mogoče že čist še malo, ne, se pa nekrat, kar nam steče, pa tudi tako bom rekla, če imamo vizijo, ne, okej, ti si zdaj zelo jasno povedala, ne počutim se več tako dobro v teh stvarih, ne, ko točno vemo, kaj ja, pa kaj ne, gre tudi lažje. Ja, to je res. Problem letošnjega leta na splošno je pa to, da mi že nekaj damo stran, pa se obrnemo, pa še enkrat vzamemo, pa petkrat pogledamo, se pravi, če zostanemo pri primeru oblek, recimo, da se odločimo, teh hlač pa ne bomo več, in potem čez en mesec gremo nazaj, pa jih petkrat oblečemo za vsak primer. In to delamo recimo zelo, zelo pogosto v odnosih letos, ker še nekaj probavamo, pa probavamo, kljub temu, da smo se recimo že marca nam je bilo jasno, da to ne gre nikamor. Aha, okej. Okay. Tako da, tukaj je ful pomembno, da sploh septembra, tiste stvari, ki jih zapremo, se pravi, zapremo, zaklenemo in gremo stran odvrat. Ti samo potrjuješ moje odločitve v bistvu. Me zelo veseli. Ja, žal ti ne moram razkriti tega zdaj, ampak ja, je se res vidno, dejansko ena. Samo vši se so mi rata. Ena odločitev, ki je tist, ki, a veš, ki tehtaš, pa, ja. Ja, pa ja. Sej, pa ja. En plus, pa en minus, pa na koncu vidiš točno to, kar si rekla. Če že čutiš, da si nekaj odločen, da nisi več srcem tam,
Da ni več tistega. Ja, ja. Ja. In september bo pa dejansko tam, kjer se mi zdaj prepričujemo, ne? Ker se boste kregala sedmica pa devetka, ne? Mi se bomo hoteli z umom prepričati. Se ni to hudo. Se marsikomu je še slabše. Zdaj, če ostanemo pri odnosih, ne? Sej, ne vem. Klasično rečemo, ne mene tepe, ne pije, mene vara. Ne? Ampak to ne pomeni, da je odnos srečen. Zdaj ne govorim zate, ampak govorim pač na splošno. Pa tudi recimo, ali pa služba, pa karkoli drugega, ko se mi v bistvu prepričujemo, ah, sej bo, medtem nam pa srče govori, ne, nisem srečen, ujet sem, boli me, žalosten sem, utrujen sem. Se imam vse plačo, se imam vsaj službo, ne, spav zdaj, ko je ta kriza. Ampak konc koncev je fajn, da poiščeš pot, pa greš stran. Da poiščeš, točno tako, da poiščeš pot. Sej ne govorim o tem, da zdaj pa presekat, pa pol, oh, hudir je. Kaj pa zdaj? Ja. Ups, to se pa malo preveč svobodno počutim. Ja, ampak dejansko po korakih, ne, kakorkoli po korakih. In to šestko zelo dobro razume. Tako da, tukaj si zelo močno temu tudi na lep in nevsiljiv način to razložiš. A ne? Še sem mnenja, da si vsak človek reši svoje barve življenja, svojo mavrico. In eno tako malo mavrico bom v bistvu zate, oziroma za eno tvojo poslušalko, čisto enaka je kot tale moja. Ne delam reklamo za nobenega, ker to je čisto moje osebno lastništvo. Super. Tole bi podarila eni tvoji poslušalki. O, dragi gledalke, lejte. To si tako lepo povedala, vsako stvarja svojo mavrico. Ja? Jaz podobno rečem, ne? Platno življenje je naše, kaj bomo mi gor, da sami izbiramo tiste barve in tako naprej. Tako da Taja, lejte, kako se je lepo postrtljala. Nekdo, ki bo poklical na 09-0636, bo prijel tole čudovito, ampak res čudovito. Ja, meni je mavrična zapesnica, vse barve so gor, izjemno se sveti, pasala bo, se pravi, kateremu koli kosu garderobe. Ravno to je meni najboljše. Imam kavbojke, imam obleko. Pa še in elegantne in športne in kusam barom. In tudi neverjetno je tudi to, koliko je različnih barov, pa se ne tepejo med sebo. Ja, lepo je, ne? Izjemno. Tako da najljepša hvala, Taja. Poslušalka, ki jo bo dobila, če ne drugega, a veš, ko daš gor, pa pogledaš, kako se lepo svet, ti polepša dan. In to so tisti mali trenutki, za katere moramo v življenju živeti. Recimo, moj tak trenutek je, zelo rada imam vonje. In imam veliko telesnih vodic. To niso parfumi, to so samo vodice, ki jih v bistvu pošpricaš, pa zelo hitro zgubi von. Ampak glih za on trenutek, ko se pošpricam, živim. Včasih, ko sem slabe vole, če mi kaj ne gre, če se kaj ne počutim najboljš, špric, pa se boljš počutim. Res, ne moreš verjeti, koliko meni lahko vonjava polepša dan. To je šestka. Znaš razpoznati čarobnost trenutka in čarobnost teh nekih dragocenih, pa v bistvu niso malenkosti. Ne? Zdijo se malenkosti, pa v bistvu niso. Tako da najljepša hvala, Taja. Drage gledalke, 0936363 številka. Ta je res prečudovita zapesnica, bo čudovito darilo nekomu, ki bo poklical. Hvala lepa, Taja, še enkrat. Ja, pa svetloba, ne? Bleščice, bleščijo se, svetlobe malo plete. Tako se mi zdi, tudi ko sonček sije, vse malo lažje, kakor... Veš, kaj je meni najlepše? Zjutraj, ko se moja punčka zbudi, pa ima pač zagrneno, ne? In potem reče, mami okno in mami okno odpre in ona, sonček. Zelo rada ima sonce. Zelo rada je zunaj in... Veš, tista sekunda, ki jo zagledam, kako se veseli tega trenutka, ki zagleda sonce zjutraj. Jaz sem cel dan lahko dobro volja zaradi tega. Ker to se mi zdi se zgublja dan danes. Kako lahko en tako mehno drobno doživeti, ti cel dan polepša. Ja, ampak res ga lahko. Res. Ne vem, mogoče sem jaz v življenju vedno mislila, sicer ne vem zakaj, da ne bom imela otrok. Ja, ker jaz se zelo bojim bolečine, oziroma nimam sploh praga bolečine, to ne obstaja pri meni sam lukna. Tako je grozen. Ja. Ti si zapravo tako kaj s prezobarjo, jaz še noter ne pridem, je že katastrofa. Ja, jaz sem prezobarja. Dosti to sem zame vela. Ja, pa zame tudi. In sem se tega res zelo bala. Ne sam ga, same nosečnosti, zelo bi imela otroka, ampak tist porod, sam porod, igle in vse podobno, vse, kar spada zraven, to je meni odvedno predstavljalo nekaj
groznega. Jaz tako čutim. Jaz ne morem tega mnenja spremeniti, to pač jaz čutim. Tudi ne vem, zakaj bi ga mogla. Sem. Ja, veliki ljudi, ki obsojajo marsikaj, ampak... A, no ja, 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 okay, okay, razumem, ja. Ampak pač jaz, tako kot sem ti rekla, jaz sem pač zvesta sama sebi tako. In vem, zakaj se kaj odločim in zakaj... Pač mene ni strah tega povedati, mene ni sram tega povedati. Bravo. In, veš, jaz imam svojega otroka isto rada kot ena druga. Sigurno, vse tudi ne gre, ja. Pač jaz sem imela carski rez. Uhum. Bil je vnaprej dogovorjen in veš, veliko je bilo, veliko je takih, ki rečejo, ja, kako lahko. Zelo in hitro radi obsojamo, zelo. To je res. Ampak jaz pravim, da to ni prav. In uhum. Vsaka za sebe ve, koliko ima svojega otroka rada in samo to je absolutno, pomembno. Absolutno, mislim, in da to ni koliko imam jaz svojo hči rada. Veš, ker v bistvu eni si cel življenje to želijo in vejo, da bojo imeli, ne vem, toliko pa toliko otrok. Jaz pa nikoli nisem zares vedela tega, a bolj ne bo, a bom lahko šla čez to ali kaj. In pol, ko spoznaš res ta pravega človeka. Ja, se vse spremeni. Ko se res vse spremeni, ko tistih 9 mesecev me je pripravljal na to in jaz jo imam toliko rada. A veš, zaradi tega vsak trenutek, ko sva skupaj, vse tako uživam. Res si rečem, to je tist, za kar živim že cel življenje in za kar bom še vedno živela. Ne? Super. In prav zanima, če se pa upogumila še za kakšnega otročka. Čeprav te razumem, ja, sam stereotip, ne, je tak, da je... Čeprav mislim, da... Tudi, že sem se zelo bala, men, tako, ko priješ, ja, takoj dobiš injekcijo, dobiš kateter, ne vem, kaj vse, koliko injekcij vse je bilo. Ja, zame je bilo to noro, ne. Jaz sem se kar malo bala vsega tega. Pa si jaz mislim, da načeraj vas... Je to dokaj naraven in pogost strah, no? Dvomim, da si edina. Ja, recimo. Ne, veš, velik punc to reče, pa pol v bistvu vse speljajo, ne? Se tudi ti si. Ja, sem. Ne vem, če si opazila, ti moram jaz. Ja, sem, se to je res. Ampak pač, jaz imam ta strah nazaj, veš. Jaz se spet bojim. Moja ginekologinja ne more verjeti. Je rekla, spet se bojite, a nisva dale to čez, pa jaz tako, ja, sva, ne, ampak sam za takrat. Temporeri. Ja, zelo temporeri, žal. Izklopila sem ga samo za par minut. Ja, v bistvu za tiste 4 dni v porodnišnici. Ko sem prišla domov, ki je bilo treba še dajeti pač injekcije v trebuh. Ja, zelo, zelo velik problem je bil, no, moram priznati. No, ampak jaz to spoštujem. Da nekdo to prizna. Ker verjetno nisi edina in verjetno tega ni tako zelo malo, ne? Ampak je pa res, da to je tema, o kateri se ne govori tako zelo odprto. Tako da, bravo. Ja, mene to ni bilo nikoli sram priznati, zato ker pač to je del mene, to sem jaz. Mm-hmm. Tako, ko sem ti rekla, jaz povem tako, ko so stvari. Ne bom se pretvarjala, ne bom nekaj lepšala, sem zato, da me bo okolica sprejela. Pa da boš komu bolj simpatična ne, in tako ne, naprej? Ne, sploh ne. In marsikomu mogoče zaradi tega tudi nisem. Ampak pač to je moje, tako kot ima ta oseba strogo mnenje, da je samo to pravilno, je to moje strogo mnenje, da je moje pravilno. Tako da lej, se hvala Bogu, da smo si tukaj različni. Konc ja, koncev. Drugače bi že dolgo. Si predstavljaš, da bi se vsi imeli radi med sabo. Ja, je bila zelo provokativna zdaj, le. Ja. Kakšen svet bi bil, če bi se imeli vsi radi med sabo. Bi bilo res boljše, če bi se imeli. Ja, izjemno. Ja. No, jaz mislim, na splošno letošnje leto nas pa zelo spodbuja k temu, da vsak pred svojim pragom pomete. Vse tiste stvari, ki pomisli, ker toliko je lažje reči, ne, so vse te čuden, šef je kriv, vsega so drugi krivi, samo sebe ne pogledamo. Ja, pa zmerno sam mi krivi. Absolutno, tako da je letošnje leto nas zelo, zelo tega pa se tega uči in napominjem. Pa se čisto narediti, res, mislim, vem, da ti veš, ampak res je, ker pač vse, kar rabiš, je, da se malo sam sabo pogovoriš, probaš nekaj drugega, si dovoljaš nekaj drugega. Uh-huh. Zakaj pa ne bi bil svet drugačen, ker naenkrat je lahko ful boljše, lažje, lepše. Uh-huh. Kaj bi bil pa tvoj nasvet na tem področju? Dajmo zdaj to 11-dvojkico, kar zdaj le aktivira. Ne, tako kot sem že ves čas nekako govorila, raven to. Sebe moraš poslušati, uh-huh. ne druge. In če sam to če nekako temu slediš, pa če si malo upaš, ker v življenju moramo riskirati. Uh-huh. Ni vedno vse najboljše, sam tist, v čemer se mi počutimo tako fino, udobno, kot kar jaz klele. A veš, res je fajn stol. Ampak... Tudi pašeš fajn v ta stol. Ja,
Verjamem. Ampak lahko spimo njemu, a ne? Res je, ja. Ti, ka si taka bolj drobcena. Ampak, če pa se... Ampak rasti pa ni? Ne, če pa grem na en stol, ki je višji, ki je bolj... Pa lahko tudi jaz bolj izstopim in se nekako ven iz tega obdobja potegnem. In ko si višje, več vidiš. Čeprav jaz v coni obdobja tako rečem, ne? Kot prvo podpira našo lenobo. Ja. Zato, ker je udobno. In kot drugo, sploh ni toliko zelo udobno, ker zato, da smo mi v tej neki coni, moramo ogromen del sebe zanikati. Ja. In svojih želja in svojih hrepenenj, zato, da ustrezamo pričakovano okolice, časa družbe, se pravi nečesa zunanjega. In slejko prej to več ni tako zelo ugodno, ne? In udobno in fajn in super. Je sam je pa najlažje. Absolutno, ker se ti treba sabo. A veš, kaj je najlažje? Sedeti za računalnikom, odpreti internetno stran, kjer je članek o, recimo, tebi in napisati, kaj se pa danes oblekla, kaj spet povedala, recimo, zdaj oprosti, ker sem glih tebe, ampak kot pa stopiti na tvojo stran in biti ti, to je veliko teže, tebi sicer ni, ne, zato ker ti se dobro počutiš. Ampak nekdo drug, ki tega še nikoli ni izkusil, mu pa to ni simpel in mu ni to tisto udobje. Mislim, njemu je udobje tipkat pa čez nekoga govoriti, recimo, to je super, vse ga noben ne vidi, noben ne ve, kdo je, malo je pokritiziral, svojo duščo pomeril, čeprav je ni, ne. Čeprav je ni, ne. Ja. Če smo iskreni, je ni. Svoje frustracije je samo prenesel na nekoga drugega. Tako. In dejansko je svojo kritiko veliko več vse povedal. Ja, tako. Kot to drugi. Ampak, glih, recimo, jaz bi predlagala, da glih takim ljudem potem mogoče bi kontaktirali jih psihiatri, pa bi jih povabili na en pogovor. Pa ne zaradi tega, ker bi mislili, da so slabi ljudje, ampak ne, zato, da bi jih pripravili do tega, da grejo... Do samo refleksije. Tako. Mm-hmm. Da se to več ne ponavlja, da se spremeni, da grejo ven in da zaživijo. Ker ne živi se na računalnikih. Čeprav smo vsi te čase na računalnikih, na Facebooku, na Instagramu, ne vem kaj, kar je men do neke mere v redu, zato, ker saj vem... Normale, seveda, tako. Se s tem ni nič narobe. Se je tudi nek način komunikacije. Jaz mislim, da problem postane, ko je to edini način komunikacije in edini vir informacij in edini vir sploh neke interakcije z drugim svetom in ko rata pretvarjanje. Ko je na Facebooku vse fino, fajn, super, the best, Mislim, se jaz iskreno tudi rajši objavljam samo lepe fotke, pa kjer sem zadovoljna po vse. Ker ne vem, zakaj bi objavljala fotko, da jokam, ne. A ti to znaš? Ne, jaz sploh ne zgledam dobro, ko jokam, iskreno. Drugače bio. To bom mogla pa strokovno preveriti. Ne, veš, ko vsi pravijo, joj, kako vam mora biti vsem fajn, ko same dobre stvari objavljate na Facebooku. Ja, seveda, ne. To je pač izbira tega, da pač... Nekako se sredotočaš pozitivnim stvarem, ne pa zanikanje negativnega. Drugo je, da si v bedu, da rečeva po moderno, ne, pa si to zanikaš. Pa potem ravno zato, ker hočeš to zanikati, deliš fotke, na katerih si pa ti ful v redu, čeprav si v bistvu žile zraven režeš. Ja, imaš to ali pa imaš ljudi, ki potem te ljudi, oziroma ljudi s fotografijami, ki so res srečni, zadovoljni, uživajo, ne vem, so na morju, pa ti pa nisi, pa podobno. Ih skljubajo potem. Tako, ja. A veš, jaz to vidim, socialni medije meni super kot neka možnost za, recimo, promocijo, zato, da ohranjam stike z ljudmi, ki jih drugače res ne bi mogla. Glih prej, lepa nisem uspela prebrati, mi je poslala sporočilo sestrična, ki v Avstraliji živi. A veš, tako, take stvari, ne? Ja, tako, lepo mi je vedeti, kaj počnejo moji prijatelji v poslovnem ali pa v privat smislu, ampak narabim pa zdaj vedeti o cele Sloveniji vsega, ne? Ni mi to interes in pač tudi sama ne delim vsega tega, z ostalimi, pač vsega svojega privat življenja. Mislim, ja, delim tist, ki gremo kdaj z družinco, zelo radi smo v naravi, v živalskem vrtu. To mi je pač nekaj tazga, ki si rečem, ne izpostavljam se kot, ne vem, koliko dobro zgleda, jaz ali moj mož, kdorkoli že, a ne, ne izpostavljam, kaj počnemo, koliko damo denarja za karkoli. Ne, ampak tiste mali trenutki, ki res v življenju nam pomenijo in bi nam mogli pomeniti. In ja, tudi, zakaj pa ne bi, mislim, sam pač, ko greš, pa kaj jem, pa to pa res, ne, to pa še nisem slikala. To je bomo zdaj dal za domačo nalogo. Ne, pa čeprav sem, ja, nek zajtrk, zdrav. Zdrav zajtrk. Ja, veš, hočem promovirati zdravo življenje, konc koncev. Zato, ker jaz sem mnenja, da če ti zdravo živiš, zdravo ješ, se nekako ukvarjaš športom,
si zdravih misli. To mi je zelo všeč, si zdravih misli. Super, super. Tako, kot si jaz tudi mislila reči, zdaj je res pomembno, ne samo, da se dobro, ampak tudi pametno odločamo. Veliko krat si slediš svojemu srcu, ne? Ampak vse je mogoče sedaj pametno odločiti, kako boš ti prišel do tega, kar se tvoje srce želi. Tako bi rada pač, da me okolje to dojema. Super, super, super. No, jaz bom tako rekel, da sem najbolj spomnim tvoje, dotaknila se me tvoja objava, ko je bila Arijana. Ker si bila ena izmed redkih, ki je objavila Rožico. In res si svojega srca napisala. Že tako, ja, vsi smo jokali, ne? Ampak tako dotaknil se me, ker si šla po poti svetlobe. Ja? Ni bilo unih agresivnih misli, kaj bi vse kdo, ampak tako, že una Marjetica in izhajanje tudi iz tvoje punčke in tako naprej. Tako da res, tako, prav spomnim se te objave, tako prav dotaknila se me. In razumem. Res mi je bilo težko takrat. Ja. Se je čutila, ampak nisi pa padla, razumem, kaj želiš povedati, nisi padla v, reka, ne objavim sebe, kaj jokam. Ne zato, ker bi ti hotela skrivati svojo žalost, ampak zato, ker nočeš promovirati na način, ne promoviraš teme, no. Ti tudi pri tej objavi nisi promovirala teme, pa neke maščevalnosti, pa obsojanja, ampak si izhajala izključno sebe, iz svojega srčka in ti si izključno o tej deklici, kot o deklici pisala in ona Marjetica je bila tako, ja, fantastično. Slikala sem jo tist dan, ko smo bili na sprehodu. Ja, sploh se ne zavedaš, da pač moja hči isto stara in to so nebogljeni otroci, ki se veselijo življenja vsakega trenutka. Se to lahko naučimo od njih v bistvu. Res. Ja? Res ja? Veliko. Ja. In tudi, tako, če pomislimo, kakšni smo se rodili, jaz sklepam, da smo bili mi isti. Ja, mečke ni pa glasni. Mečke ni. Pa odprti življenju, ne? Ja. Koliko nas potem tako lup? Prehiter nas potegne to. In tako prehiter, ja. Pa koliko zelo naše lastne intuicije in te otroške radosti, kar malo zakrkne. Ja. In to pol nazaj ven dobiti in priklicati je včasih težko, ampak je vredno. Je, je. Zato, ker pol spet uživaš v vsakem trenutku in vsaki rožici in sončko in vsaki Marjetici. Vse posod vidiš lepoto sveta, ker konc koncev je posod. Tako. Kljub temu, da je pač kruto in grozno živeti v današnjem svetu. Res. Včasih sem si rekla, v kakšen svet rojevamo mi svoje otroke. Kaj bo njih čakal, ko bojo tako stari, ko bojo odraščali in pol dosegali neke starosti. Grozan je, ampak je prav, da vztrajamo. In na koncu bomo zmagali. Mislim, ne bojo grozote zmagale, zihrno. Ampak sem, če bomo vsak dan, vsaki stvari videli, tist malo, se ni treba veliko. Res ni treba veliko. Pa ni treba biti blazno pameten za te stvari. To je trik našega uma, ne? Tako se nam zdi tako zajetno, ogromno. Ja, ja. Pa v bistvu je samo en dan, en trenutek. Vsak trenutek po sebi. Ki ga je treba ceniti. Ja. Ja. Pa se sliš ful obrabljeno. Sam marsikdo tega ne zna. Marsikdo tega niti ne razume. Ja. Kako zelo dragocen je vsak dan in vsak trenutek. In koliko stvari recimo samoumevnih. Vse je nekaj, ko gledamo po internetu, ne? Ampak se ne zavedamo. Tudi mi v Sloveniji pitno vodo imamo še vedno iz pipe ven. Ja, koliko dežel na tem svetu tega več ni. In znali bomo ceniti šele potem, ko je ne bo več. Ja, s tem, da jo bomo prinesli iz trgovine, mi jo ne bomo kilometre delati stran tako ali drugačno oporečno nosili z reke. Tako, kot delajo, oziroma so. Marsikje še vedno. Točno. Ogromni predeli Južne Amerike, ogromni predeli Afrike, Azije, še vedno na tej stopni. In se ne zavedamo, namest, da bi bili hvaležni za to, kar je, znamo biti zelo nehvaležni. Ja, mi smo bili na dopustu v Aziji in na Tajskem. In ko si umivaš zobe, sploh ne veš, zdaj, ko sem si umila zobe, zdaj lahko splahnem s to vodo ali moram z plastenke. In tam s plastenko živiš, ker dejansko ne moreš. Ja. Tako izkušnjo sem jaz imela v Egiptu, ko sem bila drugič. Ko se da ne boste pozabili, tudi zobe si morate s to vodo iz plastenke. Biti katomatsko pozabiš. Ja, ne? Ja. Si piješ še ni plastenke. Ja, in si misliš, da kaj si, ne. Pa tudi ni, ne. Zelo, zelo, zelo. In potem, ko smo domov prišli in za nekaj naredim pač sok in odprem pipo in sem res, 14 dni nazaj je bilo in sem prav pomislila, lej to, kakšno bomo mi srečo. Mi imamo še vedno vodo normalno pitno, ko jo drugi marsikjeri nimajo, pa jo najbrž zelo kmalo ne bo, ne. Ja, glede na to, da že tudi v velik predelu na Hrvaškem več nima pitne vode, ne, iz pipe. Tako da bližje, kot si mislimo. Ja, no, vidiš.
to. Tako da ceniti lepoto vsakega trenutka, da ne bi čist preveč res ne rekla. Ja, čisto res ne. kot 11-2, se pravi, ta intuicija pa ta občutek za druge. Prinaša pa tudi lekcije tega, koliko si pod vplivom mnenja drugih, koliko nisi. To smo zdaj videli, da ne. Kako pa se ti počutiš, ko ti nekdo reče, daj, povej mi, kaj ne naredim? Ti se odloči na mes mene. Se to imam jaz veliko krat, mislim, dost krat. Že zdaj, ne? Sam, ja. Sam, kadar se z možem pogovarjal, kam bo šla jaz, no, tako da ni zdaj glih. Nisi pričakovala tega, ne? Ne. Priznam. Ja, veš, ne vem, le, jaz bi pač, jaz sem tako, vsak ne naredi po svoje, ne, konc koncev, ne, ti skar čuteš in jaz ne vem, jaz se ne odločam rada za druge, dam pa na svet, ampak ga dam iz srca, kaj bi, pa pogledam tako, kaj bi jaz naredila. Tako, kaj bi v resnici jaz naredila, če bi bila na mestu tega človeka. Ne kar neki pač, kaj drugače raj rečem, le, ne vem, nared kar češ, tudi to znam. Ja, kar se mi zdi tudi tako, se mi zdi, se zelo smo opeti v to, da kar moramo nekaj reči. Ja. No, Taja, zelo, zelo sem vesela, da si mi pridružila danes, hvala ti. Hvala tebi se vabilo, pa za vse, kar si mi povedala. No, no, naj dvojka se zdaj pričenja, le. Je bilo kar par uporabnih stvari, ki jih še nisem super. Vedela. Ne veseli, hvala. Par stvari, ki sem jih pa že, ja, hvala. Upam, da bova Taja prišla v naše studio kmalu znova. Medtem, ko se bomo mi od nje poslovili še v miru, pa vas vabim, da si pogledate, kako lahko kakšno prav posebno vprašanje, tako bolj skrivnostno, ki ne sodi v studio, vprašate naše svetovalce. Tudi vi lahko živite življenje kot v pravljici. Dovolite, da se vam nasmehne sreča v ljubezni. Odprite vrata denarju, uspehu in dobremu počutju. Pošlite SMS blokada na 6116. Izkušeni svetovalci bodo pregledali vaše čakre in prečistili blokade, ki vas ovirajo. Naredite nekaj zase. Pošlite SMS blokada na 6116. Torej, dragi moji, naša gostja nas je zapustila, kako prijeten pogovor je bil tole, a ne? Taka mila, mila deklica, pa polna modrosti. Rekli smo, da se bomo v drugi polovici oddaje oziroma bolj proti koncu posvetili razlogu z numerološkega stališča, zakaj bo mesec september tako zelo intenziven, smo rekli. Torej, če vas zanima, kaj ta mesec prinaša vam, 09-0-6363 številka studija, dobre pol urce imamo do konca oddaje, lahko pogledamo konkretno glede na vaš rojstni datum. Za vse nas bo intenzivno obdobje. Bo obdobje, ko bomo bolj ali manj prisiljeni pogledati v sebe. Zdaj, pogledamo, 16-ka na koncu leta simbolizira število 7, kjer je to karmično število, seveda ima izjemno, izjemno močan vpliv na celotno leto. Sedmica simbolizira racionalnost, simbolizira tudi iskanje opravičil, tudi izgovorov, kljub temu, da sedmica simbolizira resnico, pa se lahko v miselnih igrah nehote zaplete v iskanje izgovorov. Lahko smo izjemno prepričani, da mi nečisa preprosto ne moremo, ne zmoremo, ne znamo, nismo dovolj dobri, si ne zaslužimo. Vse to so vplivi števila 7. Vsako število ima tako bolj kot manj dobrodošle vplive, seveda, tako tudi številka 7. Torej, na katerih področjih vi ne zaupate sami v sebe. Kdaj imate občutek, da niste dovolj sposobni, niste dovolj pametni. In potem, ko gremo dal, a ne, in se poglabljamo bolj, tudi vzorci, ne zaslužim si, zame pa ne, joj, kaj bojo pa drugi rekli in tako naprej. To je energija, ki se nekoliko bocka z energijo števila 9. Devetko dobimo iz seštevka celotne letnice in dobimo jo kot 9. mesec september. Devetka pa je tista, ki predvsem čuti stvari, ki občuti stvari, ki dela po svojem notranjem feelingu, kot temu rečemo. Torej, če je nekdo, ki ima izjemno, izjemno močan vpliv števila 9, se postavi pred odločitev, ali bo nekaj naredil ali ne, pa ima občutek, da to zelo, zelo ni prav, ni pravično, ne bo tega naredil. Zelo počušamo svoj notranji občutek. Torej, ko zdaj govorimo, naš um ima ene ideje, naš srček čuti drugače, to se včasih zelo krega. Veliko krat čutimo, kaj je prav, čutimo, česa si želimo, čutimo, ampak ne razumemo najbolje, s ki to izvira. In letošnje leto bo izjemno, izjemno podobno ravno taki zmešnjavi. Čutimo, pa ne vemo zakaj. En razlog je tale 16-7, ki simbolizira karmo, ki simbolizira prejšnje življenje, torej stvari, katerih seveda si nekako zavestno tukaj in sedaj ne moramo spomniti, zapomniti, jih razumeti,
ampak so še vedno prisotna. Pravijo, da vsa naša prejšnja življenja so nekako shranjene v naši podzavesti. Vse te stvari, ki jih imamo na nezavednem, torej podzavest, strahovi, pretekla življenja, vse, kar smo odrinili, zato ker mogoče v otroštvu nismo bili še dovolj čustveno močni ali sposobni, da bi to razumeli in predelali, v letošnjem letu prihaja na plano ravno zaradi te 16-7. Temu bi lahko rekli tako globinsko čiščenje, namen tega pa je seveda zdravljenje. Šele ko stvari ozavestimo, ko jih opazimo, ko jih prepoznamo, ko jih sprejmemo, da obstajajo, jih lahko zdravimo. Prele so staje omenile zobozdravnika, dokler ne prepoznamo, da imamo karies, ne bomo postavljali plombe na zob. Ja, seveda je proces lahko neprijeten, pa nas je lahko strah, pa nam mogoče ni najbolj fino na svetu. Ampak dolgotrajno je to za nas dobro. In na tem primeru to znamo razumeti. Veliko kot v življenju pa, ko se soočamo z nekimi izzivi, z nekimi težavami, z nekimi strahovi, z nekimi občutki, tudi tesnobe, depresije, črnogledosti, je to težje sprejeti, težje razumeti, sploh ko govorimo o tem, da ne najdemo namena. To število 7 vedno išče namen. In konec meseca septembra, predvsem v mesecu oktobru, bomo veliko stvari razumeli za nazaj. V tem trenutku pa se nam lahko mogoče zdi, da padajo stvari z omar, da so kar neki čudni občutki. Predvsem smo bili tudi veliko bolj nepotrpežljivi v mesecu juliju in pričetku mesecu avgustu. Veliko hitreje smo stvari dojemali kot napad na nas, kot kritiko, kot nekaj negativnega. Izjemno pomembno je, da se naravnamo na pozitivo. Torej, da mi zaupamo, da je za nekaj prav, da je za nekaj dobro. In potem je naša odločitev in naša izbira in v bistvu tudi naša naloga, da to prav in dobro najdemo. Torej, nekako kregal se bo naš srček, pa vse naše želje, pa tiste stvari, ki jih mi čutimo kot pravilne, in naša glava in vse tiste stvari, za katere je naša glavica prepričana, da ima prav. Torej, kaj je tisto, kar mi čutimo, da je pravilno, človeško, sočutno, srčno in tisto, kar mislimo, da vemo, da je pravično, za voljo takih ali drugačnih stališč. Ko pogledamo po zgodovini, ko pogledamo po drugih kulturah, kaj vse je prav in kaj vse je narobe v drugih verstvih, drugih navadah, drugih kulturah, drugih celinah, drugih časih. Težko bi zdaj z umom rekli, to pa je zihr 600% zdale, tako kot mora biti. Mogoče že čez nekaj let ne bo veljalo več tako. Srček pa je tisti, ki mu je prav malo mar, kaj glavica misli in občuti. Torej, v mesecu septembru, ker se devetka kar podvoji, sam mesec in samo leto, bomo čutili toliko bolj, predvsem tiste stvari, kjer je energija v disharmoniji, se pravi vse tisti odnosi, tiste navade, tiste stvari, v katere se mi prepričujemo, da ni tako zelo hudo, da v bistvu smo mogoče razvajeni, vse tiste stvari, ki si jih mi sami zanikamo in zatiskamo oči pred njimi, bodo prišle veliko bolj na plano, bodo, kot po domače rečemo, na tapeti. Tega se ni za bat. Pravzaprav imamo fantastično možnost seči v našo podzavest, na nezavedno in se dotakniti tistih spominov in tistih virov miselnih vzorcev in obrambnih mehanizmov, za katere do sedaj nismo razumeli, zakaj so tam. Zakaj se nečesa toliko bolj bojimo, zakaj imamo mogoče panični strah pred nečim, pa naj gre za pajke ali za kaj drugega. Vsak izmed nas ima nek set misli, stvari, prepričan, tudi reagiran, ki jih je prinesel s seboj iz prejšnjih življenj. Dobar dan, želim. Dobar dan, Marija. 9.9.50. Kaj pa naj zanima, gospa Marija? Zanima me, na kaj moram biti pozorna, ker se mi spod nekaj slabega dogaja. Aha, ste v letu 9. Pravzaprav gre za obdobje, sploh prva polovica leta je zelo naporna, ko se stvari bolj kot ne končujejo. Komplicirajo. Ta mesec mi je katastrofa. Ja, verjamem. Samo obdobje, kot sva rekla, simbolizira zaključevanje, simbolizira tudi sprejemanje. Ko gledam vaš rojstni datum, vi imate devetke kar veliko, se pravi, tudi te stvari zelo, zelo občutite. Vi ste človek čustev, niste človek razuma. Se pravi, ne racionalizirate stvari, jih nekako ne filtrirate, ampak jih direkt občutite. Zaradi tega jih tudi toliko bolj močno občutite v letošnjem letu. Samo leto simbolizira zaključevanje, simbolizira zdravljenje, simbolizira sicer preporod. Torej,
zdaj, če stopiva korak nazaj, same pozitivne stvari, ampak po drugi strani je pa treba do te pozitive priti. Se pravi, to se lahko doživlja kot tako, da se stvari komplicirajo, predstavljajo, odpovedujejo. Zelo močen občutek je, da ni od vas odvisno, kaj se bo zgodilo, ampak od drugih in da seveda se ne bo dobro razpletlo. Prva polovica leta je veliko bolj naporna kot druga, tako da jaz bi rekla, iz najhujšega ste ven. Mesec avgust je pa izjemno, izjemno intenziven zato, ker poleg te devetke na vas vpliva še osemka, ki pa od vas pričakuje, da se odločite. Zdaj, tukaj ste pa zdaj energiji malo kontradiktorni. Devetka želi zaključiti, želi sprejemati, želi biti v ženski energiji, osemka je pa tista, ki bi se usedla na konja, pa bi šla, pa bi ustvarjala nekaj drugega. Se pravi, tukaj sta se ti dve energiji celotnega leta in meseca v nasprotju. Definitivno tiste stvari, ki vam grejo veliko bolj na živce, ali pa osebe, ali pa odnosi v tem mesecu, je za razmisliti, ali ni skrajni čas, da jih zaključite, ali prestrukturirate. Ta kombinacija teh dveh števil govori o tem, da tudi, če je nekaj na videz katastrofalno slabo, pa naj gre za navado, za odnos, za način komunikacije, za počutje, za karkoli, kako lahko stvari dobesedno prestrukturirate. Tako da čim bolj se vprašati, kako lahko vi spremenite pogled na določene stvari, mogoče sploh niso toliko pomembne, kot se v tem trenutku zdi, oziroma kako jih lahko spremenite, tako da bo za vas bolj pravilno. Glede na to, da imate pa vi zelo močno devetko v rojstnem datumu, pa meni kot numerologu to pove, da zelo rada pomagate drugim, zato tudi ponovadi ne razmišljate na način, kaj za vas dobro, ampak razmišljate, kaj za človeštvo dobro, za skupnost dobro, za vaš odnos z vašimi, ne vem, starši, otroci, partnerjem, prijatelji dobro kot skupnost. Šele potem enkrat, če sploh pomislite na to, a je to tudi za vas dobro. In življenje vas mal, da kar po domače pa direkt povem, za ušesa vleče, zato da na sebe ne pozabite. Torej v tistih stvarih, kjer se sploh zdi, da je katastrofalno, dejansko ne gre za to, da bi mogla biti vi zdaj bolj potrpežljiva pa razumevajoča do drugih, ampak bi mogla biti bolj potrpežljiva in razumevajoča do sebe in reči komu tudi ne. Reči komu tudi dovolj mi je. Tako, Lili, se mi tudi vprašala. Za te števila bančnega računa bi jaz rada spremenila. A bi bilo to najboljše ta mesec? Ja, ta mesec ali pa oktober. Ta mesec simbolizira... Ja, ta mesec simbolizira osemko, kar je definitivno obilje, finančni prilivi in tako naprej, vaš osebni mesec osem. Oktober bo pa potem enka, se pravi novi začetki, sveža energija, odločnost. Jaz bi rekel... Tako. Tudi simbolizira... Katere števila... Definitivno devet. Ja, namignem, a ne? Definitivno devetko, ker imate močno devetko, pa na koncu pina naj bo. Se pravi zadnja ali predzadnja številka naj bo devet. Lahko sta tudi dve devetki. Glede na to, da imate v rojstnem datumu tri devetke, sta lahko dve devetki. Osemko, definitivno. Enko, definitivno. Enka pa na začetku. Prva mora biti enka, zadnja naj bo devetka. Potem je pa tako, ker imate ničlo, petke simbolizira nihanje, dobrodošla bi bila tudi ničla, ampak med ena in med devet, se pravi ena nič devet devet, recimo je tak primer. Ali pa ena nič osem devet tudi. Krasno. No, najlepša hvala ti. Tudi vam, gospa Marija, lep večer še naprej. Enako. Sem vaja poslušala, kako sta se lepo pogovarjale, ker imam jaz tudi šestico, ne, pri sedanju in sem tudi zelo boječa in tudi sem imela starši res. Zanimivo. In so si kar podobne. A ne? Koliko je tako, tudi z tega vidika malo gledamo, koliko ljudi med sabo si je podobnih, pa potem vidiš, aha, rdeče nit, evo. Ja, podobne. Strah, sem imela strašno velik strah za porost. Super, da ste to izpostavila, gospa, ker se mi zdi, da pač na prvo žogo marsikdo to zna obsojati, ampak jaz mislim, da je to veliko bolj dobesedno pogosto, vse je, mislim, ne zdi se mi to nič tacka grozanga, da bi bilo treba pa nekoga obsojati zaradi tega. Tako da hvala zdaj le tudi, da ste to izpostavila, verjam tudi, da bo ta veliko pomenila to sliše, da ni edina. Super. To smo,
tiče strahovi. Ja. Pa ste se verjetno obe dve soočile, pa je, a ne? Take bolj občutljive punčke. Ja, ja, senzibilne punčke, take senzibilne. Ja. Si prav. Lepoto življenja, znate. Znate. Ja, to pa ja. O ja, o ja, o ja, število življenjske poti 6, definitivno preveč dobre za druge. Pa se pa, nažalost, med nami tudi taki, ki to zelo radi izkoristijo. Kar je pa tudi življenjska šola, rečne. Ja, so me imele sam zato, da sem jim kaj dajala. Drugače pa ne. Ja, kadar ste pa vi kaj rabila, takrat je pa verjetno bolj mal. Ta krog se je občutno skrčil. Ja, tudi to je pri šesticah, ja. Pri številu življenjske poti je to zelo, zelo tipično. Samo zato, da bo mir pri hiši, marsikaj prinesete, ko govorimo o partnerskih odnosih, ko govorimo po temu, da bi ves prijele pomoč. To. Jaz imam par prijateljska, moje število življenjske poti, to je kar napor. Vas priprav do tega, da bi sprijeli kaj lepega za sebe. Zelo, zelo radi pa date. Zelo s srcem date. Ja. No. Lep dan. Enako tudi vam, gospa. Hvala lepa za vaš klic in za tale res super pogovor. Srečno, nasvidenje. Torej, dragi moji, tudi vas zanima, kaj vam prinaša mesec september, na katerih področjih bo pa za vas osebno najbolj intenziven, najbolj močen, kje biti pozorni, oziroma kje pa mogoče lahko pričakujete tudi preobrate, ki bodo pozitivni. V končni fazi, prej smo že omenili, kadar se počutimo ujete, kadar se počutimo, da ne moramo ali ven iz odnosa, ali da si ne upamo reči ne. Tudi, ko govorimo o temu, da bi repkli sami sebi, ne. Tudi, ko govorimo o temu, da moramo pojesti vse sladkarije doma na mesto, da bi imeli samo disciplino in bi rekli, ne, dovolj, ni treba zdaj sprazniti cele vrečke ali pojesti cele to največje čokolade. Dostane pa pri tem primeru. Tudi v tem primeru bo mesec september prinesel olajšanje in možnost, da pričnemo mi delovati drugače. Ker je zelo pomembno. Sami sebi moramo tudi znati postaviti mejo. Ko govorimo o postavljanju meje, dokler mi ne mislimo resno, dokler mi ne postavimo meje na primeren način, je seveda vas noben drug ne bo jemal resno. Če ste že vi sami bolj kot ne preplašeni pri tem, ko boste rekli, ne, ne posodim ti svinčnik, potem verjamem, da vas ne bodo jemali resno. Če pa boste suvereni in boste rekli, ne, svinčnika ti ne posodim, je že sama energija taka. In govorimo pa o suvereni energiji, ne o tisti energiji, s katero operirajo nekateri, ki menijo, da je fizična premoč ali agresija ali celo to, da grozimo nekomu, tista prava moč, ker ni. Tega se učimo v mesecu avgustu in te lekcije se bodo nadaljevale z nami tudi v mesecu septembru. Kaj v resnici je avtoriteta, notranja moč, občutek modrosti, namena, smisla v življenju? In kaj tisto, ko dejansko usilimo svoj prav ali svojo voljo nekomu, kar v bistvu nikoli potem ni iskreno? In mesec september nas bo učil ravno tega. Če nekoga prepričamo, prisilimo, mogoče se naš ego v tistem trenutku počuti super, počuti se fino, počuti se cel car. Ampak ali v resnici je to, kar smo dosegli, izsilili pravzaprav, iskreno strani druge osebe, če si v bistvu tega ni želel ali ni želela? Verjetno, da ne. In ali ima kot tako sploh kakršnokoli vrednost v resnici? Veliko, veliko mask, veliko, veliko takih odnosov, ki bazirajo na prevladi ene osebe ali situacije ali mogoče tudi, ko govorimo v službi, potrebi po vsakomesečnem nakazilu plače, se bo toliko bolj ostro pokazalo v mesecu septembru. In kot smo stali že prej rekli, ne govorimo o temu, da je treba na vrat na nos dati odpoved, se odpovedati neki finančni varnosti in pričeti nekaj strašno vratolomnega. Sploh ne. Govorimo o tem, da prepoznamo pri sebi v svoji notranjosti, da želimo še nekaj drugega doseči v življenju, biti v življenju in potem to početi korak za korakom. Tisti, ki si to že dalj časa zanikate, kljub temu, da vas srček vse bolj glasno pije, česa si želi oziroma vsaj česa si ne želi, tudi to je lahko prvi korak. Ja, za take osebe bo mesec september lahko zelo vratoloman, zaradi tega, ker se lahko stvari spremenijo z danes na jutri. V to energijo počasi že stopamo. Bolj, ko se končuje mesec avgust, bolj se bližamo septembru in energije se že počasi sprožajo.
vsak izmed nas se na septembra pripravi, vsak pri sebi. Tisti, ki pa ne upate poklicati v studio, pa pogledamo, kako lahko kar odtipkate svoje vprašanje. Ko ste zaljubljeni, se sprašujete, bova srečna skupaj? Je on pravi? Sva morda prehitra? Svetovalci na 6116 vam s pomočjo kart, astrologije in numerologije podajo vse odgovore na vaša vprašanja. Pošlite SMS ljubezen na 6116. Torej, dragi moji, da ne bo vse tako zelo črno. Mesec avgust je tisto obdobje, v katerem se dajte postaviti za sebe, v katerem se dajte odločiti in izbirati pametno. In ker je mesec avgust tudi obdobje dopustov, vračanje nazaj k vsakodnevnim obveznostim, vas pri kozmiki crkljamo kar cel mesec s brezplačnim vedeževanjem. Torej, če pošljete besedo gratis na številko 6116, si zagotovite brezplačno vedeževanje, 5 minut pogovora z našimi svetovalci, ki vam lahko pogledajo v zvezde, lahko vam pogledajo v številke, lahko vam pogledajo v tarot karte, v ciganske karte, v Lenormand karte, v navadne karte, take, s katerimi mi sicer navadni smrtniki igramo remi, lahko pogledajo tudi še v kaj drugega, naš recimo Brane vam lahko preda sporočilo vaše duše, lahko vam naredijo energijsko terapijo, spravi počistijo čakre, počistijo vaše auro, počistijo energijo vašega delovnega prostora ali doma, lahko vam pomagajo rezati vezi in pretrgati pretoke energije s tistimi osebami, ki vašo energijo dobesedno črpajo. Ko govorimo o rezanju vezi, ne pozabi, da lahko režete vezi tudi samo situacijo, samim odnosom, tudi z navado, če želite recimo nehati kaditi, je tudi to eno izmed orodij, ki vam lahko na tej poti pomaga. Mesec september bo izjemno dober za vse te stvari, ki jih želimo nehati početi, odločiti pa se bo treba kar znotraj meseca avgusta za to. Torej, izkoristite tale zadnji teden avgusta, zato da naredite nekaj dobrega za sebe, odločnega za sebe in, kot smo danes rekli, pametnega za sebe. Število 8, kot avgust pa nas opominja, da je treba zgrabiti vsako priložnost in opaziti možnost. In me prav zanima, koliko izmed vas bo izkoristilo tole priložnost in si podarilo, no, mi vam podarjamo brezplačno vedeževanje. Torej, številka je 6116, napišite besedo gratis, tako si boste zagotovili 5-minutni pogovor z našimi svetovalci. Kot rečeno, ko govorimo o energijski terapiji, je delo nadaljavo lahko popolnoma enako vredno delu ena na ena. Če želite reiki terapijo, teta healing in še marsikaj drugega, na naši spletni strani si lahko tudi preberete bolj podrobno, kaj vse naši svetovalci znajo in počnejo. Izkoristite do konca avgusta, torej brezplačno vedeževanje, izkoristite to priložnost, da naredite nekaj dobrega za sebe, še preden se prične ta frdamani september. Tale september bo dal vsem nam vetra. Bo pomemben mesec, bo mesec, v katerem bomo vsi zaključevali in tukaj bomo poudarili še eno zadevo. Sprejemanje. Število 9 simbolizira tudi žetev in sprejemanje in marsikdo izmed nas ima v sebi že prej omenjene vzorce, ne zaslužim si, jaz pa ne, za druge treba prej poskrbeti, nisem dovolj dober in teda, in teda, in teda. Vse te vzorce je zadnji čas, da prečistimo sedaj. Čas, ki je bil namenjen prepoznavanju teh miselnih vzorcev, je bil mesec julij. Ker včasih ne gre vse tako po planu, kot si življenje zamisli, ker včasih je tudi stvari, ki jih predelujemo preprosto preveč, pa vam želimo pri kozmiki v teh zadnjih dnevih meseca avgusta pomagati. Čim prej priti, da temu rečemo na zeleno vejo, torej izkoristite tole naše darilce. 6116 beseda je pa gratis. Torej, ko govorimo o sprejemanju, se dajmo dotakniti še ene stvari. Veliko krat govorimo sprejemam, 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 daj si v energijo sprejemanje, odpri se sprejemanje, odpri srček in tako naprej. Pozabimo pa, da sprejemamo lahko dobro ali slabo. Torej, navadimo se dati oziroma dodati besedico dobro. Sprejemam dobro. Mnogi izmed nas zelo radi uporabljamo frazo sprejemam za svoje najvišje božansko dobro. In dober dan želim. Halo, se slišimo? Halo. Ja? Dober dan. Dober dan želim. Dober dan. Enako vam tudi lep dober dan želim. Moje ime je
Darja, rojena sem 13.2.64, pa me zanima glede septembra, kaj se mene obeta? Tiče. Ja, kaj, ja. Čustveno letos, ne? Ste namreč tudi vi v osebnem letu 6, koliko smo danes že pogovarjali se o tem letu. Predvsem je na tapeti dom, družina in tisti najbolj najbolj globoki osebni odnosi. Se pravi, ljubezen do sebe, postavljati imajo, kako pa tudi sama sebe spoštovati. Rojena ste 13.2., kar meni pove, da se v tem življenju predvsem učite spoštovati vi sami sebe znotraj odnosov. Se pravi, število 13 sicer je karmično, ampak to ne pomeni, da ste v tem trenutku ga kaj pobiksala, to pomeni, da se učite delovati znotraj odnosov na drugačen način. V prvi fazi življenja se ponovadi ta 13-ka obnaša tako, da se od nas pričakuje, da smo zelo pridni, zelo marljivi, zelo pošteni, zelo iskreni. Potem pride pa trenutek, ko je prav, da postavimo mejo in tudi mi pričakujemo, da so drugi do nas pošteni, marljivi, odprti in korektni. In tukaj nekje na tej meji ste vi zdaj. Eno je, da znate ja, vi... Lili. Ja, kar. Lili, samo eno konkretno vprašanje lahko imam. Seveda. Odnos za partnerjem. Aha, ok. Bi lahko še ta rojstni datum dobile? Sva dovolj korajžne? Seveda. 19.1. Aha. Je pa 68. Lejte, 67, ima... pardon. Aha, 67. Ok, sem popravila, nič hudega. Lejte, vi ste rojeni na 13. Karmično število prevzemanja odgovornosti, poštenosti, predanosti in kje zdaj postaviti majo tega, da je prav, da je nekdo do vas spoštljiv. Ojni roven pa 19. Tudi to je karmično število in smolo, ki jo imajo osebe, ki so rojene 19. je pa tako. Zelo hitro so arogantni, zelo jim godi ukazovati, tega se pa ne zavedajo. On dejansko ne želi nič slabega, ampak ko je prizadet, ko je v stiski, ko ga je strah, ko mu nekaj ni prav, se pa lahko hitro zateče k načinu komunikacije, ki zveni ukazovalno, ki zveni lahko tudi žaljivo, kljub temu, da to v resnici ni njegov namen. In tukaj se pa zdaj vajni lekciji zelo, zelo skladata, bom rekla. Tukaj bom zdaj rekla, ker ste vi v obdobju 6, on je v obdobju 2, on se uči komunikacije, uči se odnosov, vi se učite postaviti majo. Zelo logično je, da prihaja seveda letos potem do tren. Smiselno bi bilo, da vi se naučite tudi udariti po mizi, če treba, se postaviti za sebe, ne se ga bati. Čim se vi ustrašite ali posledice tega, recimo, da bo šel odnos narazen, ali da vam bo kaj zameril, pa bo jezen na vas. Čim pride strah zraven, se ta 19-ka sproži. Zdaj, izziv 19-ka je pa kako ne zlorabiti svoj položaj. In če se vi njega bojite, je on avtomatsko na nek način nad vami. Zdaj, oba dva sta v zelo intenzivnem obdobju. On se uči, kako biti bolj prilagodljiv, se pravi, kako nekomu prisluhniti, kako biti bolj senzibilen. Dokler vi ne boste odločno spregovorila, pa se postavila za sebe, vas pa tudi slišati ne more. Zdaj, kot osebi je pa to, kar je vam mogoče že krek, pa njemu samo navaden pogovor. Intenziteta pri vama dvemu je zelo različna. Vi ste veliko bolj umirjena v temu, veliko bolj na umirjen način neke stvari poveste in seveda jih resno mislite. On pa mogoče rabi to, da resno mislite. A veste, ne bo, kakorkoli po vsej verjetnosti vam ne bo ploskal, če se boste postavili za sebe, ne? Seveda ne bo, se bo pritoževal in pa potem on bogi. Vse to paše k 19-ki. Dokler se nekatere stvari ne skristalizirajo, se tako vi kot on ne morate določenih stvari naučiti. Tako da dejansko čim bolj ustrajati, čim bolj biti zvesta sebi, čim bolj postaviti mejo in jo držati. To je vaša izkušnja spoštovanja vas do vas. Se pravi, iz samega spoštovanja do sebe se postaviti za sebe. Preko tega se bo pa on naučil drugačnega načina komunikacije. A si čist preveč zakomplicirala? Okay. Ne, niste. Hvala lepa. Hvala tudi vam, držite se. Hvala lepa. Na svidenje. Je na svidenje. Svidenje. Torej, dragi moji,
Slabih 9 minut imamo do konca oddaje, takšen zelo hiter klic lahko še sprejmemo. Pogovarjamo se o mesecu septembru. Up nam bo nagajal tudi septembra. Nagajal nam bo tudi naš srček. Marsikaj bomo zelo verjeli, da čutimo. Pazite, ne moremo verjeti, da čutimo. Ker čutimo ali ne čutimo. In v bistvu ne rabimo glave. Čim se opazite, da vi razmišljate, analizirate, se sprašujete, a res tako čutim ali ne čutim tako? To ni to. Občutite. Podobno je tudi, ko govorimo o življenju, vse sred treba doživeti. Jaz vam lahko opisujem, kaj je sladoled, pa dokler ga ne boste sami poskusili, v resnici ne boste vedeli, dokler ne boste sami občutili okus in imeli doživetje sladoleda. Torej, mesec september nas bo na nek način izbezal iz tistih luknjic, v katere smo se skrili. Zelo, zelo nas bo podpiral v tem, da naredimo korak naprej, predvsem preko tega, da zapiramo stvari, ki nas pri tem ovirajo. Kot so že prej stavili rekli, zelo, zelo pomembno bo, da tista vrata, ki se bodo v septembru zaprla, ne poskušamo na silo odpreti. Sploh tista vrata, za katera se boste vi odločili, da jih boste zaprli. Torej, ko nekaj zaprete, zaklenete, obrnete se in greste stran od tega. Ne hodite več petkrat gledati, preverjati, odpirati, gledati, če je zaklenjeno, ni zaklenjeno, malo odpirati, pa skozi špranico nazaj gledati. Ne, tiste stvari, ki ste se odločili, da zdaj je pa res dovolj, pejte stran. Prej, ko boste šli naprej, prej se bodo lahko lepe in drugačne stvari pričele dogajati. Dokler pa ostajamo v tej energiji, tudi če zaključimo odnos z nekom, pa ne gre za prijateljski odnos, službeni odnos, poslovni odnos, kakršen koli odnos, pa ostanemo v tej energiji, nismo storili ničesar v resnici, kajti pritegnili bomo samo enake, ampak druge ljudi k sebi. Izjemno, izjemno pomembno bo pa tudi, kakšen je naš odnos samih do sebe. S tem smo se soočili že v mesecu juliju. V mesecu juliju smo rekli, dajmo opazovati, kako se pogovarjamo sami s seboj, kakšen je naš notranji samogovor, ko smo jezni na sebe, ko smo razočarani, ko imamo vsega pohen kufar, ko imamo koga drugega pohen kufar, ko se nam zdi, da je situacija brezizhodna in ko se nam zdi, da nismo dovolj sposobni, da bi bili zadevi kos. Kakšen je naš notranji samogovor? To lekcijo smo pričeli v mesecu juliju, vrhunec te lekcije bo v mesecu septembru. Kaj mislite, kaj bom zdaj rekla, da dajte početi? Biti čim bolj potrpežljivi do sebe. Res je, da je prav, da smo samo kritični, ampak izključno in zgolj samo, ko iščemo motivacijo in razlog za to, da bomo nekaj storili na drugačen način, na nov način, na svež način, na bolj kvaliteten način. In ne zato, da sami sebe karamo, pa smo jezni na sebe, pa se kritiziramo, pa si govorimo grde stvari. Torej, če v mesecu septembru nam ni uspelo z našega besednjaka odmakniti vse besede, ki so do nas neprijazne, grobe ali celo žaljive, potem bo mesec september za to poskrbel na način, da bomo razumeli, kako zelo boleče in škodljivo je to za nas. Še enkrat se dotaknemo navad. Ko govorimo o zdravih navadah, občutno lažje bo zaključiti z nezdravimi navadami. Torej, če bi želeli nehati kaditi, pričeti več gibati, če bi želeli zaključiti s cikli lenobe, torej vedno znova prelagate stvari na jutri, potem ponedeljek, drug mesec, potem bo občutno lažje zaključiti s takim ravnanjem, s takim obnašanjem, s takim načinom delovanja in vse tiste navade, kot je recimo kajenje, kot je recimo vse tiste razvade, zaradi katerih nismo učinkoviti, bo lažje zaključiti v mesecu septembru. Torej, ne glede na to, ali govorimo o prehrani, o gibanju, o načinu razmišljanja, opazujmo, katere stvari v našem vsakdaniku so toksične. Seveda bomo rekli, pijte več vode, gibajte se, sproščajte se, vzemite si čas za sebe, to bo zelo pomembno v mesecu septembru. Kajti zgolj in samo, če si boste vzeli čas za sebe, pa minutke tišine, boste sploh lahko opazili misli, ki begajo in švigajo okoli, tudi tiste strahove, za katere bi lahko prisegli, da pri vas jih pa ne bi našli. Nič ni narobe s tem, da vas je strah. Nič ni narobe s tem, da imate občutek, da nečesa ne veste, ne znate, ne zmorete. Zato pa smo tukaj, da se naučimo, da se razvijamo, da se spreminjamo in da delamo na sebi. Če bi vse znali, jaz vedno rečem, če bi vse znali, bi sedeli na oblaku, igrali bi harfo in jaz mislim, da bi nam bilo presneto dolgčas. Tukaj smo zato, da iz sebe naredimo sebe.
Ne glede na to, kaj si je za nas želela naša mama, naš ata, naša tovršica, učiteljica, naši sosedje, naš partner ali kdorkoli drug. To sploh ni pomembno. Pomembno je, česa si vi želite za sebe in kako boste vi oblikovali sebe na najboljši možni način. Se pravi, kako ste vi lahko bolj kvaliteten človek. To je v bistvu celotnega letošnjega leta. Pravzaprav po eni strani, ko govorimo, da smo v karmičnem letu, nekateri stokajo, kako smo le imamo. Pa je nimamo, občutno lažje se dotaknemo prejšnji življenj vseh tistih stvari, ki nas ovirajo. Zelo, zelo pomembno pa je seveda, da mi prevzamemo odgovornost za te stvari, kajti naše prtljage v ta ruzak preteklosti ni nihče drug spakiral razen nas samih. Torej v ta nahrbtnik, ki ga nosimo s seboj, ki mu rečemo preteklost, pa naj gre za rane ali za čudovite stvari, smo sami pripravili. In zato tudi naše odločitev, kaj vse bomo nosili s seboj, kaj bomo mogoče odložili, kaj bomo prepustili preteklosti, spominom, mogoče tudi pozabi. Torej, dragi moji, izkoristite letošnji september, kajti pravzaprav, ne glede na to, da je intenziven, je fantastična možnost, da spustite preteklost, da spustite in zaključite tudi tiste cikle, ki prihajajo, segajo, izvirajo iz prejšnjih življenj. Takoj v mesecu oktobru nam bo že lažje dihati, takoj v mesecu oktobru bomo v malo bolj sveži, svobodni, odločni energiji, ki bo podpirala našo individualnost, medtem ko v mesecu septembru je velika verjetnost, da bomo določene stvari dojemali veliko bolj nasplošno, da se bodo kar nekako prelivale med sabo, da bomo določene stvari kar enačili, vse se nam bo zdelo glih. Torej, ohranjajmo vse eno svoj fokus, ki pa naj bo, kako lahko oblikujem sebe. Najboljšo, najbolj ljubečo, najbolj sočutno, najbolj kvalitetno verzijo samega sebe. Ne glede na to, kaj si kdorkoli drug misli. Izhajajte iz svojega srčka, izhajajte iz ljubezni in verjemite in zaupajte, da zmorete in da so odločitve, ki bazirajo na podlagi svetlobe in ljubezni, seveda tiste, ki so pravilne. Tudi, če to pomeni, da bo kdaj treba reči komu ne, tudi, če to pomeni, da bomo določene odnose zaključili. Tik ob koncu oddaje poudarimo še tisti dolgotrajni odnose, ki se bodo zaključili v mesecu septembru. Je velika verjetnost, da se bodo zaključili samo zato, ker grejo preko simboličnega preporoda. Torej, zelo, zelo veliko verjetnost je, da se bodo v mesecu oktobru znova ti odnosi obnovili, ampak na drugačen način. Torej, se bodo zgolj prestrukturirali. Naj bo ta nov način do vas spoštljiv in za vas dober. Torej, dragi moji, ne glede na to, na katerih področjih predvidevate, da bo tale september za vas osebno bolj intenziven, naj vam prinese veliko, veliko sočutja, ljubezni in radosti do vas samih. Izkoristite ga za to, da pozdravite tiste najbolj globoke čustvene rane, katerih se zavedate ali pa mogoče se bodo odprle ravno v mesecu septembru. In bodite hvaležni, da smo v tem obdobju, ko lahko stvari resnično spremenimo za dolgo, dolgo, dolgo naprej. Hvala lepa za vašo družbo in lep večer še naprej vam želim in imejte se radi, radi, radi. Pa, pa!